Spoštovani občinski svetniki, občinske svetnice, lep pozdrav na tretji redni seji občinskega sveta, spoštovani člani občinske uprave, predstavniki medijev, snemalna ekipa KTV Ravne, lep pozdrav torej vsem v sejni sobi mestne hiše na tretji redni seji. Po točko ena ugotavljamo najprej sklepčnost občinskega sveta, 22 prisotnih, torej vsi in seveda občinski svet je sklepčen. Po točko 2 imamo potrditev dnevnega reda današnje tretje redne seje. Na dnevnem redu je 11 točk in predlagam in dajem v razpravo in potrditev, torej ta dnevni red. Prosim za razpravo. Če ni, predlagam sklep, ki se glasi, občinski svet potrjuje predlagani dnevni red tretje redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Torej dnevni red seje je potrjen, sprejet sklep. Tretja točka obravnava in potrditev zapisnika druge redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Ta zapisnik ste prejeli z sklicem gradiva oziroma z gradivom sklicem te seje in odpiram razpravo k predlogu sklepa, da potrjujemo zapisnik. Prosim, gospod Škafar, prosim. Lepo pozdravljeni vsi prisotni. Jaz imam tule pred sabo in zapisnik izpred 4 let, kjer je bil dejansko takrat zapisnik napisan kot stenogram. Se pravi, tako kot je to zadihal, tako je bilo zapisano. In v tistem času smo pisali zapisnike, ki se po mojem mnenju bili dejansko mogoče res preveč natančni. Zapisnik, ker je rabil praktično teden, 10 dni, da je lahko ta zapisnik napisal, je bil pa dejansko odraz stanja dobesednega zapisa pač sej, ki so v tistem času bile. No, ker smo eni na nek način menili, da je to prepodrobno, preveč, je potem v drugi polovici mandata, prejšnjega mandata, so se začeli pisati povzetki vsebin razprav, kar je bilo dobro in seveda vsakdo je lahko na to razpravo, če se z njo ni strinil, na ta povzetek je dal na naslednjem sestanku sveta, občinskega sveta pripombo. Jaz pač ugotavljam, da v tem primeru tega zapisnika zadnje seje ni tako, da so zapisani samo sklepi, niti v enem delu pa ni zapisan, razen pri pobudah in vprašanjih, ni zapisan vsebinski povzetek razprav. Ker nekaj razprav je bilo in jaz mislim, da je dobro in je prav, da se povzetek, govorimo o povzetku teh razprav, zapiše. Ker drugače bojo vsi zapisniki naprej samo sklepi zapisani, kaj se je dejansko dogajalo, pa ne bo. Seveda posamezni svetnik lahko, glede na 51. člen našega poslovnika, zahteva, da se vsaka njegova vsebinska razprava dobesedno zapiše kot magnetogram v zapisnik, vendar jaz mislim, da to ni produktivno, ni potrebno in tudi ni pravo. Ne želim stvari zapletati, da daleč od tega, vendar sem prepričan, da je tak zapisnik, kot je ta, te druge seje, iz tega zapisnika že dolgo, oziroma še nikoli na občini Ravne nisem videl. Ne vem, zakaj je to tako, je to prišlo do napake, kakorkoli že, vendar želim, razen če je to bil kakršenkoli dogovor, jaz ga ne vem, da so povzetki, vsebinski povzetki teh naših razprav zapisani. Ker drugače bomo imeli vse, bom kot primer povedal, recimo imenovanje komisije za sodne normativno pravne akte, župan je svetnike pozval k razpravi, ker razprave ni bilo, je bil podan predlog sklepa za glasovanje in se je glasovalo, normalno, tu nikaj. Potem je pa recimo pri naslednjem imenovanju odboru župan je pozval svetnike k razpravi. Razpravljali so Vera Krajnc, Škafar Milan, Irena Oder, Eljaš Vrhovnik, Rino Plevnik in Igor Oder. In zaključeno. Dobene vsebine, ničesar. Jaz mislim, da si ne moramo privoščiti, ne smemo si privoščiti, da bojo zapisniki v bodoči na tak način zapisani, ker potem bomo vsaj jaz, pa tega ne želim, bom zahteval, da se pišejo vse moje razprave stenogramsko v ta zapisnik. Tega pa ne želim. Skratka, predlagam, če danes ne, da se pogovorimo, na kak način bomo zapisnike pisali, da bojo zapisniki v vsaj nekem delu odraz dejanske razprave, ki so takšne ali drugačne, komu všeč ali ne všeč, vendar jaz mislim, da del teh razprav vsebinsko mora biti zapisan. Hvala. Hvala gospodu Škafarju. Zdaj, gospod Halilovič se javlja, bom jaz te pol odgovoril po tej drugi razpravi.
Hvala. Zanimiv nastop kolega Škafarja, pa sem dobro čakval, da bi obozoril na te stvari takrat, ko smo sprejemali spremembe poslovnika v delu občinske uprave. To, kar on navaja, smo mi potrjevali na eni izmed sej občinskega sveta, ker smo mi takrat obozarali, da ni v redu. Pa gledajte, 51. člen egzaktno navaja v tretji točki, da se na osnovi zahteve posameznega razpravljavca vpiše v zapisnik tudi povzetek njegove razprave. Povzetek. Če pa želi katerikoli posameznik kaj več, ima po 52. členu napisano, kdaj pa se dobi dobesedni zapis, kako je magnetogramsko posnet in v kakšnem primeru ga uporabi. To smo sprejeli. 22 svetnikov v prejšnjem mandatu. Na osnovi zahteve posameznega razpravljavca, ti kot star član občinskega sveta... Ne končal, no, razprava, če ste začeli. Ja, lahko končam? Ja, se bo, sam moram jaz končati najprej. Je pa res, da ima kolega Škafar možnost dati predlog za spremembo poslovnika. To pa je v demokratični družbi tako urejeno. Ne pa kar napadati nekaj narobe. Poslovnik je tako napisano. Predlog, da je pa ga bomo spremenili, če bo seveda občinski svet za to. Hvala. No, se je smislo podobno odgovoriti, gospod Halilovič, ampak smislo, da te kaj, o kako drugo smer razpravljali, da bo svojo svetnikom pa javnosti jasno zapisnik, ki je predmet obravnave, torej z druge redne seje je v skladu s statutom. Statut v 51. členu je res bil spremenjen dve leti nazaj, oziroma poslovnik dela občinskega sveta za dvotretinsko večino, mislim, da takrat tudi soglasno in pravzaprav je, ne vem, 10 zadnjih zapisnikov identičnih temov. Vsekakor pa jemljem to, bi rekel, pobudo gospoda Škafarja, da med pobudami, ki je zadnja točka dnevnega reda, bomo to pobudo obravnavali, pobudo po torej spremembi 51. člena poslovnika, ki je prej določil pač drugačno vrsto zapisnika. Tudi to bomo obravnavali, ampak to ne govori nič o konkretnem zapisniku, ki je pred vami in ki je sestavljen točno tako, kot veleva, torej 51. člen, ki govori o vsebini zapisnika in tudi, ne vem, 10 zadnjih zapisnikov vse občinskega sveta je bilo identičnih. Teda tu jaz predlagam se eno, da sprejmete ta zapisnik, pobudo, da 51. člen spremenimo, pa bomo vse v okviru občinske uprave obravnavali in vam se na njo odzvali do prihodne seje. Gospod Škafar, prosim, zajmate pa repliko gospodu Haliloviću. Poglejte, sej znamo vsi, brat, jaz nočem stvari zaplete, zdaj želim, da se stvari ne zaplete, ravno to je moja želja. Ker če bom jaz osebno pri vsaki moji razpravi zahteval, da se to zapiše, se bo zapisalo. In to ni potrebno, jaz tega ne želim. Ne boram, da me mogoče bodo drug. Poglejte, jaz lahko, če želim, po 29. členu, vsi imamo vsi to pred sabo, danes zahtevam, da se zapišejo moje pripombe, ki sem tega dal, pa tega ne bom zahteval. Prav tako piše v 51. členu. Na osnovi zahteve posameznega razpravljavca se piše zapisnik tudi povzetek njegove razprave. Obvezno se vpiše v zapisnik nasprotujoče mnenje člana sveta k predlogu sklepa pri posamezni točki dnevnega reda. In jaz sem kar imel nekaj nasprotujočih mnenj. Ampak ne želim, dejansko želim, predlagam, kakorkoli, lahko je tudi kot pobuda, da se dogovorimo, da je vsebinski del razprave kot del zapisnika. No, jaz sem že prej svoj isto povedal, se, isto, to je bila vaša pobuda, ki bo šla med pobude pod zadnjo točko, poslovnik je jasen, karkoli se komu zdi, da se ga bomo držali in dokle ga vi ne spremenite, da ga ne moramo mi spremenjati, ki se organiziramo. Še kakšna razprava k te konkretni, torej zapisnik od druge redne seje, če ni, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje zapisnik druge redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič glasov proti, zapisnik je potrjen. Prehajamo na tretjo točko dnevnega reda oziroma četrto. Poročilo izvrševanja sklepov druge redne seje na občini Ravne na Koroškem in poročilo o delu med rednima sejama. Tu bi prosil za začetek, da podžupan Vrhovnik poroča o določenih aktualnih zadevah, ki so bile, ki so se dogajale v zadnjem času in tudi so med obema rednima sejama.
Tako da prosim. Hvala za besedo, spoštovane svetnice in svetniki, gospod župan, ostali prisotni gosti, lepo pozdravljeni. V tem umestnem času sem opravil naslednje aktivnosti in sicer bil sem prisoten na sestanku z ministrom za infrastrukturo in prostor doktorjem Petrem Gašperšičem v Dravogradu, kjer je bila tema tretja razvojna os. Slišali smo, da državni prostorski načrt na relaciji avtocesta A1 Velenje še vedno ni sprejet je DPN Velenje Slovengradec in pa minister je tako bolj neuradno kot uradno povedal, da po njegovih željah je v tem mandatu možen pričetek gradnje ceste do Velenja. Potem sem opravil sestanek za izvedbo garancijskih del na mladinskem hotelu Punkel, kjer smo imeli sestanek z osebjem Punkla, nadzornikom in izvajalcem gradbenih del. Šli smo skozi oba reklamacijska zapisnika, ugotovili, kaj ni bilo urejeno. Zadeve so se vse odpravile, razen tiste, ki ne sodijo pod garancijo in jih bo uredil Zavod za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Prav tako smo zahtevali sestanek za reklamacijo notranje opreme in prav vsa ta dela tudi potekajo v skladu z zapisnikom. Prisoten sem bil na terenskem ogledu za ureditev ceste na Koroški Selovec, kjer se je ta teden pričelo asfaltiranje dela vozišča Dobrije Koroški Selovec v tem najbolj kritičnem ovinku. Na podlagi tega dogovora, potem glede pritrditve ograje v naselju in ureditve jarka za odvodnjavanje meteornih voda, kjer je bil tudi potreben podroben dogovor z lastnikom, smo to tudi uredili. Upravil sem tudi terenski ogled Rupnikove linije in pa pripravlja se projekt na ogled prizorišča ob železarni. Ugotovljeno je bilo, da je na območju 8 objektov, tega eden iz obdobja Rupnikove linije, ostali iz obdobja druge svetovne vojne, ki so glede na starost dobro ohranjeni. V pripravi je tudi projekt ureditve območja kot muzej na prostem, kar se tiče odstranitve dreves, ureditev okolice in dostopnih poti, namestitev informacijskih tabel v sodelovanju s Koroškim pokrajinskim muzejem v programu Dela 2015, prav tako v tem trenutku zbiramo tudi zgodovinsko gradivo. Vodil sem organizacijski odbor za pripravo občinske proslave v državnem prazniku dnevu Rudolfa Maestra, prav tako komisijo za dokončanje izvedbe javnega poziva za izbor izvajalca programa kulture v občini Ravne na Koroškem za muzejsko dejavnost in komisijo za dokončanje izvedbe javnega poziva programa Mladine. Vodil sem organizacijski odbor za koordinacijo dogodkov v decembru, ki se bodo dogajali v naši občini in sicer smo želeli povezati in poenotiti program za celotno občino, ki ga bodo pod okriljem naše občine snovali Zavod za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti, občani Partizanske ulice in mladinske organizacije. Prav tako bo išla tudi enotna zloženka za vsa gospodinstva v občini. Bdel sem tudi nad realizacijo strategije za mlade, to je ukrepov, ki so nam še ostali v letu 2014 in jih je potrebno realizirati. V preteklem tednu je bil izveden tudi ta ukrep zbor mladih, ki ga je sklical župan, prav tako aktivno poteka je dela za realizacijo mladinske infotočke še v tem letu, na kar bo pripravljeno poročilo in bo tudi iz tega razvidno, da so bili vsi ukrepi, ki so bili letos predvideni, tudi realizirani. Prav tako sem bil kot predstavnik občine prisoten na območju, kjer so bili najdeni ostanki gradu Grinfels, kjer smo opravili pogovor z Zavodom za spomeniško varstvo in odpravili tudi vse nejasnosti glede nemotenega nadaljevanja gradnje čistilne naprave tega voda in je bil v teh dneh tudi nemoteno nadaljevan. Zavod za spomeniško varstvo pa bo v sodelovanju z Koroškim pokrajinskim muzejem na tistem območju opravil arheološka dela. Poleg tega sem redno upravljal naloge podžupana, kjer imam tudi vsak petek med 8 in 10 uro oziroma po predhodnem dogovoru tudi izven tega urnika uradne ure na občini. Hvala. Hvala, podžupan Vrhovniku. Sam bi v to poročilo dodal par stvari, ki so pač trenutno aktualne in služi seveda informiranju vas kot javnosti. JKP Log, dogajanje na podjetju, našem komunalnem podjetju. V tem mestnem času je bil sklican svet ustanoviteljev, ki mu predsedujem kot seveda v funkciji župana občine Ravne. V javnem komunalnem podjetju Log ugotavljamo zelo velik problem trenutne likvidnosti podjetja in torej vse štiri občine skupaj iščemo možne rešitve.
v kolikor se da želimo ohraniti to enovito podjetje za celovito Mežiško dolino. Različne rešitve se nakazujejo, v kratkem bomo prejeli dopis podjetja, da potrebujejo soglasje občinskega sveta za nov kredit, ki bi rešil del njihovega likvidnostnega oziroma celoti likvidnostni problem. Ostajajo pa so tudi druge inicijative za rešitev, ki jih zagovarja predvsem občina Prevalje, to je seveda dokapitalizacija javnega podjetja z zasebnim kapitalom in te rešitve, kot rečeno, nastajajo. Podjetje ni v zavidljivem položaju, v mestnem času se je stal tudi nadzorni svet podjetja, in pa vas obveščam, da bo v kratkem sprejetje že čistopis išel tudi javni razpis za novega direktorja javnega podanega podjetja LOK, kajti sedanjemu direktorju se izteče v mesecu februarju prihodnega leta mandat. Potem druga taka bolj zanimiva točka, Rimski Vrelec, del je že v odgovoru na vaše vprašanje in pobude, hkrati pa so se investitorji, potencijalni investitorji zopet začeli obračati na občino in v tem času smo imeli stike oziroma sestanek z dvema skupinama in pričakujemo seveda nadaljne korake z obeh strani, kakšna je njihova vizija, torej razvoja Rimskega Vrelca v sodelovanju z občino. Tako da lahko rečemo, da bomo v kratkem predlagali rešitev, kako rešimo z obstoječim lastnikom to razmerje, pogodbeno razmerje so občinskemu svetu in več bo teh potencialnih investitorjev, lažja bo seveda tudi rešitev, da obstoječi lastnik, ki je očitno se odločil, da ne bo obnovil Rimskega Vrelca, kar tudi odgovarjamo v odgovoru, ne misli nadaljevati po tej poti. Naslednja pomembna zadeva je regionalni razvojni program 2014-2020. Operativni program evropske oziroma evropske kohezijske politike je potrjen na nivoju Republike Slovenije. Do konca leta bo potrjen mandat tudi v Bruslju in potem seveda se začnejo podprogrami tega krovnega dokumenta. Tako da občina je pričela z mnogimi aktivnostmi tako na nivoju lokalne akcijske skupine Mežiške doline, kjer pričakujemo okoli 700 000 evrov v tem obdobju sredstev za celo Mežiško dolino. Potem pod okriljem dežele Podpec oziroma Geoparka Karavanke, kjer iz operativnega programa Slovenija-Avstrija pričakujemo okoli 3 milijone evrov za Mežiško dolino. Ostali resorni projekti se poročujejo, tu se povezujemo predvsem z občino Radlje v smislu gradnje tehnološkega parka strojništva oziroma metalurške industrije. Četrta zadeva, ki bi omenil, je optika na Ravnah. V mestnem času smo imeli kar ohrabrujoč sestanek z vodjo investicij na Telekomu. Obveščeni smo, da poteka, da je v izvajanju projekt optika Javornik. Mesto Ravne ima že funkcionalno lokacijo za optično mrežje v Trgu in tudi cevi za celotno naselje Javornik. Čečevje je nekoliko še bolj časovno odmakljeno in pa optično mrežje tudi v Kotljah. Telekom sam pa izvaja, sedaj so tudi s pomočjo občine, bo izvedel torej optično ponudbo optičnega omrežja na Javorniku. Te cevi, ki zdaj kopljajo, kot ste ne boš tam pri zdravstvenem domu mogoče opazili, oziroma tudi na Javorniku pri določenih travnikih gledajo iz trave, so pravzaprav cevi za bodoče optične kable, ki jih bo Telekom v par mesecih ponudil so tudi uporabnikom. Občina pa je tu ponudila pomoč z etažnimi lastniki, ki se odločajo o tem, ali lahko se ta tehnika namesti znotraj bloka in potem razpelje se tudi do uporabnikov. Vem pa, da je optika seveda želja mnogih Ravnčanov, zato bo občina tu igrala aktivno vlogo. In pa nazadnje, ne omenim, da smo končno prejeli pogodbe za dva projekta, ki sta potrjena v občinskem proračunu, to je projekt Forma Viva, Ravne mesto Forma Viva v 50. obletnici tega projekta in pa urbana ureditev Ravn. Prejeli smo obe pogodbi in sta tudi oba projekta torej v teku in najbrž ste mnogi izmed vas že opazili prvo Forma Viva tu pri Grajskem parku, ki se je postavila prejšnji teden, ta teden se še ena, tako da projekt nemoteno teče. Toliko še z moje strani, podžupana ste slišali, pa tudi v pisnem delu je nekaj v poročilu in piram razpravo k torej, četrti točki dnevnega reda. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov druge redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem in s poročilom o delu med rednima sejama. Kdo je za? Za. Sklep je sprejet. Prehajamo k peti točki odgovori na vprašanje in pobude z druge redne seje občinskega sveta. Te odgovore smo
posredovali v pisni obliki. Zdaj en cajt je ova praksa, da smo jih tu brali, podžupani, takrat še trije, pa sam, pa smo pol tisto prakso prekinili, ker je bilo predolgo. Ker tu še iščemo zdaj, kaj je bila optimalna rešitev za to, da tudi javno seznanimo z odgovori. Vi ste seveda seznanjeni in bi danes ostali pri tem, da torej smo podali pisne odgovore. Edino, kar bi jaz dopolnil na pobudo 14.18/2, zdaj tu smo zdaj šifrant uvedli teh pobud 14.18, to je mandat in pa številka 2 je pač druga pobuda, ki je bila in pa bo to teklo do pač nekje, mislim, da je bilo prejšnjem mandatu okoli 200 pobud, vse skup na to, pa zapravo pobudo 14.18/3, gospoda Igorja Odra, tu bi sem dopolnil odgovor, kajti v mestnem času smo prijeli dopis, ko smo že oddali za gradivo za občinski svet, in sicer dopis, žal, da se je Ministrstvo za infrastrukturo oziroma ta direktorat, ki pokriva ta GSMR omrežje, odločil, da ne prisluhne predlogu občine za predstavitvijo te antene, kar je minimalni strošek ta predstavitev. Na to smo se odzvali z še zaenkrat ljudnim dopisom, da jih prosimo za sestanek in da jim ponudimo tudi občinska zemljišča za to GSMR anteno, kajti zdaj so jo postavili 47 metrov stran od občana. Mi pa imamo lokacijo občinski lasti pri čistilni napravi, ki je vsaj 150 metrov stran in bi sva pomenila trikrat dlje, tako da to pobudo poznamo in jo bomo skušali vse še bolj pač uresničiti, da torej premaknemo to anteno. Zaenkrat pa smo bili žal neuspešni z zavrnilnim dopisom ministrstva, ki je naročnik seveda teh anten. Toliko samo ustna dopolnitev že danega odgovora in odpiram razpravo k tej točki, torej odgovorom na vprašanje in pobude. Prosim. Gospod Ruprecht, prosim. Lepo pozdravljeni vse skupaj. Jaz bi samo rekel za tisto pobudo, ko sem dal za ureditev poti, da sem z gospodom župnikom govoril, rekel, ni problem namestitve kakega reflektorja ali pa pač kakega osvetlitve, da bo, teda to je bilo v bistvu to je urejeno, tudi reflektor se bo namestil, samo bi pa prosil, če lahko monala vse tisto grmovje tamle na južni nadvižini spada poreže, ker če ne bo spet, ne bo svetlo na pot spet, teda samo to ostalo bo pa urejeno. Ja, hvala. Hvala, gospod Ruprecht. Še kdo pri odgovorih in gospod Vodnjev, prosim. Hvala za besedo. Glede na odgovor na mojo pobudo za ureditev pasjega parka predlagam torej občinskim službam, da pripravijo predlog za ureditev pasjega parka, ga finančno vrednotijo, občinske svetnike pa naprošam, da bodo podprli en finančni del vse za začetek izgradnje v naslednjem letu v proračunu za 2015. Hvala lepa. Hvala. Še kdo? Gospod Škafar, prosim. Na moje vprašanje oziroma pobudo, da naj komunalno podjetje očisti okolico dvorca Javornik, je pač bilo nek način delno odgovorjeno, da se je lastniku dvorca naložil, da mora to narediti, da mora zaščititi dvorc na tak način, da ne bo omogočen dostop in da je bila tudi podana prijava inšpektoratu, kar je dobro in prav. Vendar mene tukaj moti, želel bi, da je to konstanta, da če mogoče v 14 dneh lastnik tega ne uredi, da se dejansko naloži komunalnemu podjetju, da uredi to zadevo, da očisti okolico, seveda posegati v ta prostor drugače ne sme, lahko pa očisti in račun se naj izstavi temu lastniku tega dvorca. Lastnik tega dvorca prav gotovo ni človek, ki bi bil socialni problem, ki tega ne bi mogel urediti. To se gre samo za to, hoče ali noče. In če tega ne bo hotel, pač moramo urediti mi in ne mo nek način izstaviti račun. Hvala. Hvala, bomo to dopolnili, to pobudo oziroma odgovor v to smer. Še kdo? Če ne, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude z druge redne seje občinskega sveta. Kdo je za?
22 za, torej soglasno sprejeto. In pa šesta točka dnevnega reda, torej poročilo o izvrševanju proračuna občine Ravne na Koroškem v obdobju januar-juni 2014. To poročilo prihaja nekoliko zamudo na občinske klopi. To poročilo je obvezno po zakonu o javnih financah, da občinska uprava oziroma župan seveda poroča občinskemu svetu, kako se izvršuje proračun v poletju. Iz tega poročila izhaja seveda, kakšno je bilo stanje na dan 31.12.2014 oziroma 36.2014 in značilno seveda občinskega proračuna vsako leto je, da v tej prvi polovici leta prihodki in odhodki niso na polovici, ampak so seveda nižji, določeni so na polovici, predvsem seveda vidite glavni vir dohodka občine, to je dohodnina, dag na dohodek in dobiček, ki je na 49%, torej sistemski vir financiranja občin, medtem ko celotni prihodki so bili na 33%, odhodki pa na 30% realizacije. Pomembno pri tem poročilu je seveda, da je to uravnoteženo, da ne preveč trošimo v prvi polovici leta, ko seveda nimamo še toliko sredstev, ravno tako pa je seveda značilnost občine, da tako glede investicij izvaja javne razpise za izvajalce in izvajalci so praviloma izbrani 2-3 mesece po sprejetem proračunu, ki je bil v mesecu februarju oziroma marcu, potem pa izvajalci seveda začnejo delati in situacija za plačilo zapadajo v drugi polovici leta, po drugi plati pa seveda denar, ki ga delimo, torej društvom, športnim, kulturnim, socialnim, zdravstvenim, pa ravno tako izvajamo javne razpise za podelitev sredstev in tudi v prvi polovici leta še praviloma ni znanih rezultatov in večina teh sredstev se potem porablja v drugi polovici leta. Tako da je to neko delno poročilo, ki služi potem kot podlaga za razmišljanje o rebalansu proračuna. Občina Ravne je izvedla že en rebalans, poleg današnjega, ki je predlagan še enkrat, glede so na samo realizacijo teh proračunskih postavk. Zato prosim, da pač to poročilo sedaj obravnavate in ga potrdite. Zdaj, če bi me dopolnila, ne vidim je zadnji, tako mala strokovna služba, gospod Dagmar Gorinšek, vodja urada za proračun in finance, bo pa sedaj odgovarjala na vaše vprašanje, kolikor bo se porajala med samo razpravo. To poročilo za izvrševanje proračuna sta obravnavala dva odbora in sicer odbor za proračun in finance, in prosim predsednico, gospod Barbaro Gašper, za poročilo o delu odbora oziroma o sprejetih sklepih. Hvala za besedo. Spoštovane kolegice in kolegi, spoštovani gostje, odbor za proračun in finance je na svoji prvi seji dne 20.11. obravnaval poročilo o izvrševanju proračuna občine Ravne na Koroškem v obdobju januar-juni 2014. V poročilu je bilo strani strokovnih služb odboru transparentno in jasno predstavljeno izvrševanje proračuna v prvem polletju tekočega leta, dinamika porabe, doseganje ciljev v skladu z načelom učinkovitosti in gospodarnosti porabe javnofinančnih sredstev, načelom periodičnosti, zakonitosti, transparentnosti in javnosti. V poročilu za prvo polovico letošnjega leta so bila sicer ugotovljena določena odstopanja, kot je župan že povedal, v večini iz razloga različne medletne dinamike porabe in glede na to, da smo že skoraj v decembru, velikih sprememb po letošnjem letu ne bo več mogoče narediti in bodo kmalu v pripravi že zaključni računi. Bomo pa poročilo in dinamiko porabe letošnjega leta prav gotovo upoštevali pri pripravi plana za leto 2015. Na odboru za proračun in finance je bil torej soglasno sprejet sklep. Odbor za proračun in finance je obravnaval poročilo o izvrševanju proračuna občine Ravne na Koroškem v obdobju januar-juni 2014 in predlaga občinskemu svetu, da poročilo potrdi. Hvala predsednici odbora. Drugo, če lahko rečem, delovno telo pa telo občine pa je bil nadzorni odbor, kjer bo poročilo podal nov predsednik nadzornega odbora, gospod Andrej Rjavc. Hvala za besedo. Nadzorni odbor občine Ravne na Koroškem je obravnaval to poročilo o izvrševanju proračuna občine Ravne na Koroškem v obdobju januar-juni 2014 in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala predsedniku nadzornega odbora. Sedaj pa odpiram razpravo občinskega sveta. K šesti točki. Če ni razpravljavk, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju proračuna občine Ravne na Koroškem v obdobju januar do juni 2014. Kdo je za?
22 za, torej soglasno sprejeto. Prihajamo na 7. točko dnevnega reda, to je predlog rebalansa proračuna in odloka o spremembi odloka o proračunu občine Ravna na Koroškem za leto 2014, skrajšani postopek. To pa je seveda nov vsebinski dokument, ki ni zgolj formalne narave, ampak je seveda rebalans proračuna. Proračun je seveda najpomembnejši izkaz finančnega poslovanja in seveda tudi vsebinskega poslovanja občine za vsako koledarsko leto. To je drugi rebalans občinskega proračuna, kot rečeno. Rebalans ne predvideva novega zadolževanja, predvideva, da občina ohrani raven zadolževanja, kot je načrtovala tako pri proračunu, kot pri samem prvem rebalansu. Glavni motiv oziroma razlog, da smo morali predlagati rebalans, pa so nove postavke, kajti v okviru obstoječih postavk lahko seveda v skladu z odlokom, ki ga sprejme občinski svet, župan prerazporeja določena sredstva, glede na to, kako se seveda odvijajo investicije oziroma financirajo dejavnosti. Glavni razlogi so torej nove proračunske postavke, ki so sanacije plazov, kajti v mestnem času smo prijeli pozitivne sklepe na vloge za sanacijo plazov, ki niso bili v proračunu in smo morali odpreti svoje nove načrte razvojnih programov in pa nove postavke in pa tudi nova postavka energetski monitoring objektov v lasti občine. Ko pa smo seveda pripravljali rebalans, pa smo hkrati vključili tudi druge spremembe, kot se vidijo v rebalansu, če je bil že na mizi seveda sam rebalans proračuna. Večino teh postavk, ne vseh oziroma sprememb, pa bi lahko seveda opravili tudi brez rebalansa, kolikor bi šlo na nivoju dvomestnega konta, za torej prerazporeditve, ki jih lahko opravljamo v skladu seveda z vašim oziroma našim skupnim odlokom. Kot rečeno, bistveno pa je, da rebalans ne poslabšuje javnofinančne slike občine in da omogoča, da se investicije iztečejo v letošnjem letu, tako kot so rebalanso predlagane. In pa sva posledica tega relativno poznega rebalansa bo, da bo zaključni račun občine za leto 2014 relativno v visokih indeksih potem tudi uresničen, kajti kot rečeno smo že konec meseca novembra in bo imelo sva to za posledico. Torej predlagam, da obravnavate rebalans proračuna in da ga sprejmete. Predlagam pa, da zdaj vodja urada, gospa Gorinšek, dopolni obrazložitev rebalansa odloka o spremembi odloka proračuna občine Ravne. Prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, županu, hvala za besedo. Jaz bi pač dejansko se bolj osredotočila na metodološki pristop priprave rebalansa, drugega rebalansa v letošnjem letu v sprejem občinskemu svetu. Ta rebalans proračuna je pripravljen v skladu z 5. in 10. členom zakona o javnih financah. Zakon o javnih financah točno določa metodološki pristop priprave tako proračuna kot rebalansa in strukturo in sestavo rebalansa. Iz same celotnega gradiva je razvidno, da se stavlja rebalans, to se pravi splošni del, ki predstavlja tri bilance, govorimo v bilanci prihodkov in odhodkov, računu terjatev in naložb in računu financiranja. Iz tega je razvidno, da bomo v letošnjem letu predvidevamo, da bomo imeli 17 milijonov 402 253 tisoč prihodkov in odhodkov 18 527 404, kar pomeni, da je proračunski primanjkljaj nekako predviden v 1 125 151, v samem računu financiranja pa imamo predvideno zadolžitev, kot je župan že povedal, je ne povečujemo v tem predlogu 1 500 000, s tem, da smo uravnotežili proračun z ostanjem sredstev na računu 31.12.2013. V samem posebnem delu vidite, da je proračun pripravljen po posameznih proračunskih postavkah, vseh finančnih, neposrednih proračunskih uporabnikih, da sestavni del sestavlja tudi načrti razvojnih programov, ki v celoti zajemajo dinamiko posameznih projektov več let, to se pravi leta 2014, 2017 in kasneje. Prav tako so pripravljene tudi v samem enotnem sistemu proračunov, bom rekla tudi same vsebinske obrazložitve, tako splošnega in kot posebnega dela proračuna. Hvala. Hvala, gospa Gorinšek.
Ta rebalans pa so obravnavali pravzaprav vsi odbori, oziroma tudi nadzorni odbor. Bomo šli kar po vrsti, kot so meni pripravili pač seznam. Najprej odbor za gospodarstvo, predsednik Peter Stočko, prosim za poročilo o sklepih odbora za gospodarstvo. Lepo zdrav tudi v moje imeno, gospod župan, hvala za besedo. Na prvi seji odbora za gospodarstvo občine Ravne na Koroškem, ki je bila v sredo 19.11. Smo bili prisotni jaz, Rok Plesec, Dušan Dretnik, Milan Škafar in pa Darja Krevzel. Predlagan je bil naslednji dnevni red in sicer potrditev dnevnega reda prve seje odbora za gospodarstvo, predlog rebalansa proračuna in odloka o spremembi odloka o proračunu občine ter imenovanje podpredsednika odbora za gospodarstvo. Pod prvo točko dnevnega reda smo se pravi na glasovanje dali potrditev dnevnega reda, kjer je bilo vseh pet članov za in nič proti. Odbor, v glavnem, glede rebalansa proračuna, ki ga je pač občina predlagala, je odbor za gospodarstvo se seznanil s predlogom rebalansa proračuna in odloka o spremembi odloka proračuna občine in predlaga občinskemu svetu, da se sprejme. Hvala, gospod Stočko. Prosim. Odbor za komunalno in stanovanjsko gospodarstvo, predsednik gospod Kacilj. Zdaj, predsednik odboru, lahko seveda berete samo oziroma nas seznanite s sklepi, k tej predmetni točki rebalansa. Ne škodi pa seveda, če povete rezultate glasovanja oziroma če ste zavzemali dodatne sklepe k tej točki. Prosim. Lepo zdrav vsem prisotnim. To se pravi, tudi mi smo imeli sejo, kjer smo bili seznanjeni z rebalansom proračuna. To se pravi tako na državnem nivoju, tudi na lokalnem, a ne, pride do sprememb objektivnih, subjektivnih. In seveda vsi smo soglasno podprli prisotni, da to se pravi odbor za komunalno in stanovanjsko gospodarstvo se seznanil s predlogom rebalansa proračuna in predlogom odloka o spremembi odloka o proračunu občine Ravne na Koroškem za leto 2014 in predlaga občinskemu svetu, da je sprejme. Hvala. Gospod predsednik, gospod Mlinarič, predsednik odbora za okolje in prostor, prosim za vaše poročilo. Najprej lepo zdrav vsem kolegicam, kolegom in gospodu županu in vsem gostom na seji, ki je bila na isti dan kot seje vseh ostalih odborov. Smo z petimi glasovi za in nič proti sprejeli predlog rebalansa proračuna, kar pomeni, da se z tem strinjamo in to bi bilo to. Hvala. Hvala, gospodu Mlinariču. Predsednica odbora za šolstvo in otroško varstvo, gospa Breznik, prosim za vaše poročilo, vašega odbora. Pozdravljeni tudi v našem imenu, to se pravi tudi odbor za šolstvo in otroško varstvo občine Ravne na Koroškem se seznanil s tem predlogom rebalansa in odlokom o spremembi proračuna občine Ravne na Koroškem in ga soglasno s petimi glasovi za potrdil in nič proti. Hvala. Hvala, gospod Breznik. Prosim, gospod Kamnik, predsednica odbora za zdravstvo in socialno varstvo. Lep dober dan in hvala za besedo. Tudi odbor za zdravstvo in socialno varstvo je obravnaval oba akta in predlaga občinskemu svetu, da jo sprejme. Hvala. Gospod Vezonik, odbor za predsednica odbora za kulturo in šport. Lep pozdrav in hvala za besedo. Tudi odbor za kulturo in šport se je isti dan sestal in predlaga občinskemu svetu, da sprejme rebalans. Hvala. Hvala, predsednica odbora za kulturo in šport. Odbor za proračun in finance, predsednica gospa Gašper. Tudi odbor za finance in proračun je na svoji seji obravnaval predlog rebalansa proračuna in odloka o spremembi odloka in sklep je bil soglasno sprejet. Tako da predlagam občinskemu svetu, da sklep sprejme. Hvala.
Komisije za statut in normativno pravne akte. Prosim gospoda Haliljevića za poročilo. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte se je sestala včeraj in ugotavlja, da je predlog odloka v skladu z zakonodajo in pripravljen za obravnavo na sejo občinskega sveta. Hvala. Hvala. Pa še predsednik nadzornega odbora, gospod Erjavc, vaše poročilo. Hvala za besedo. Nadzorni odbor občine Ravne na Koroškem se je seznanil z rebalansom proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2014 in odlokom o spremembi odloka o proračunu občine Ravne za leto 2014 in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala tudi predsedniku nadzornega odbora. Sedaj pa prosim za razpravo občinskega sveta. Če ni prijavljenih, gospod Škafar, prosim. Jaz bi mogoče samo v tej postavki na strani 34 spodbujanja stanovanjske gradnje s stroški za čas nezajedne stanovanje poslovnih prostorov. To je pač postavka, ki se iz leta v leto nek način živleče. Mi imamo kar nekaj prostorov, ki jih enostavno zaradi kupne moči oziroma nezainteresiranosti kapitala ne moremo prodati. Jaz mislim, da je pa to dejansko strošek občine. Glede na to, da v slovenskem prostoru je ogromno teh stanovanj tudi v Ravnah in tudi v poslovnih prostorov, pač mora biti politika občine, da se mora teh prostorov na tak ali drugačen način rešiti, seveda za primerno ceno. In jaz mislim, da bo nujno potrebno sedaj v naslednjem letu pri predlogu proračuna poskušati te stroške zmanjšati, ampak to na tak način, da se zniža najemnina, neprofitna, če so to ta stanovanja, oziroma da se zniža najemnina teh poslovnih prostorov, oziroma da se pač proda po neki še sprejemljivi ceni, seveda kakaj je to, težko rečem, vendar glede na to, da imamo kar nekaj objektov, ki že kar več kot 10 let prodamo, pa jih ne moremo prodati, bo tu treba neko poslovno politiko občine spremeniti, skratka v smislu, da se to proda. Hvala. Hvala, gospodu Škafarju. Zdaj delno pojasnilo bi kar dali, mogoče občinska uprava, gospa Vrhovni čas, glede te postavke, ki združuje tako stanovanja kot poslovne prostore in tu prihaja nekoliko do, zaradi teh dveh razlogov, do tako visokih številk. Prosim. Hvala za besedo, lepo zdrav vsem. V bistvu gre pri postavki v večjem delu za poslovne prostore. Pri tej postavki gre povečanje tudi zaradi prenosa obveznosti iz leta 2014 in sicer v višini 13.700 se prenašajo obveznosti iz lanskega leta. Poslovni prostori so v večji delu prosti na drugem nadstropju upravne enote. V lanskem letu se je to preneslo nazaj iz strani države oziroma z upravne enote na občino in stroške mi seveda moramo pokrivati. Gre se v tej postavki tudi za pisarne društev nekaterih nevladnih organizacij, ki imajo v brezplačni uporabi te prostore in stroške pokrivamo mi. V tej postavki v bistvu se gre samo za eno oziroma dva stanovanja v tem trenutku, ki sta prosta in tudi za ta dva stanovanja se išče najemnike. Hvala. Hvala za pojasnilo. Zakaj tako velika postavka, torej 38.000 evrov oziroma kar 41.000 evrov v proračunu oziroma rebalansu. Nadaljujemo z razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep. Gospod Plevnik, prosim. Hvala za besedo. No, kot je že župan povedal, gre pravzaprav za bistvena povečanja, predvsem na postavki sanacije teh plazov. Ne. In kot sem že zanič tudi sprašal, me pravzaprav zanima, ali vse poteka v okviru sklenjenih pogodb o sofinanciranju, ali je to zadostna številka oziroma premala, prevelika, ker govorimo kar o visokih vsotah, teda to je en del. Zdaj, tudi rezerva občine je povečala sredstva za 40.000 evrov, pa me tudi zanima, to je bolj tako pavšalno našteto, je pravzaprav
kjeri ukrepe bo treba izvesti, pa ali bo to zadostovalo, oziroma po mojem bo premalo. Ne? Tako da verjetno bo spet kak, da ne bo rebalans na rebalans. Na strani 30 imamo zapisano skupne administrativne službe in splošne javne storitve, povečanje za 32%, to so predvsem, tu vidim, elektronske storitve. Me zanima, kaj je to. Potem sem si še označil pri športu, ne, to ne, socialno varstvo, to smo, o tem smo že nekaj govorili. Me pa zanima seveda, dobil sem delni odgovor že, medgeneracijski center aktivnosti, kjer se je postavka povečala za 77%, se pravi rebalans iz 3800 na 10000. Mogoče toliko za enkrat. A ja, še programi v kulturi, kjer govorimo o kulturnem centru Ravne, da bo tudi občani vedeli, kaj lahko pričakujejo za ta denar. Gre za 33% indeks in pa seveda tudi na strani, če da bo ne v te iskali preveč, 48, šport in prostočasne aktivnosti, tudi 38% zvišanje. To bi mogoče o tem kaj spregovorili. Hvala za podano vprašanje. Bi prosil, kar gospoda Medvera začne z odgovori, torej lepa plazov in pa tudi teh investicij na področju kulture, športa, ostalo pa bomo drugi odgovarjali. Prosim. Lepo zdrav, hvala za besedo. V rebalansu imamo tri proračunske postavke nove za plazove in sicer sanacijo enega plazu na lokalni cesti proti Sveti Neži, Koroški Zeloc, Dobrje, Koroški Zeloc, Brdinje in pa enega na gozni cesti, ki je pa seveda razdeljen zaradi želje ministrstva na dve fazi. Ker smo dobili pogodbo za sofinanciranje vsega, se trenutno izvajajo vse tri investicije, s tem, da je ta mali plaz koren v vrednosti 27 000 evrov, bil dokončan in je tudi končni zahtevek že bil posredovan na ministrstvo, tako da pričakujemo izplačilo sofinancerskega dela 28. decembra. Za ta drugi večji plaz je pa zadeva nekot birokratsko ušla iz območja gradbene sezone za leto 2012, tako da se dogovarjamo oziroma je nekako dogovorjeno, da se bo dalo del sredstva črpa tudi v leto 2015, zato smo sklenjeno pogodbo, ki je imela predviden rok dokončanja 20.11. podaljšali do 20.1. in smo za prvi del, prvo situacijo tudi stavili zahtevek. Za enkrat seveda za to ta drugo investicijo ne morem povedati, kako je stanje, bi rekel, kako bo končno stanje zaključka, ker gre za dokaj velik projekt. Dva dni nazaj smo šele uspeli spraviti vrtalno garnituro za pilote na samo lokacijo, ker vete, da tudi, bi rekel, po Murphyju se ravno v tem času dogajajo ta huda dela na Zelenbreškem kanalu, ki je nam seveda zdaj v teti zadnjih treh tednih, bi rekel, prinesel neki zapor in je zaradi tega, bi rekel, ta transport opreme za vrtanje pilotov bil onemogočen. Ne glede na to, je izvajalc seveda pripričan, da bo gro del lahko upravil že v letošnjem letu, tako da bi rekel, te sa 20-dnevna rezerva v januarju bo pač prišla prav okolikor bo kake vremenske situacije slabe. Vemo pa vsi, da tisto, kar je pač vezano na asfalt, tisti ta zadnji bistven del bomo pa dogovorno rešili prvo v spomladanskem času, ko bojo asfaltne baze spet odprte. Kar se tiče rezerve, rezerva je povečana bila za 40 000 evrov, kar je
rekel gospod svetnik, da denar je v glavnem že porabljen, tu noter ni nič kaj planiranega za naprej, ker to so bile izključno letošnje intervencije od februarja meseca od žleda, potem od poplav v mesecu septembru, v zeteti ta zadnjih poplavah pravzaprav niti ni bilo tu na Koroškem kaj, smeli smo pa neki ni uri tudi še v poletnih mesecih in tu gre, bi rekel, v glavnem za plačilo stroškov, ki nastanejo pri intervencijah strani gasilskih zavodov, potem delno nekaj malega refundiramo osebne dohodke delodajalcem, kjer so prostovoljni gasilci zaposleni. Večji del gre še pol odzadi za tista pointervencijska dela, tu v glavnem nastopa javno komunalno podjetje LOK, ki pač mora ta dela na cestah v makadamski izvedbi na naši periferiji opraviti, tako da te intervencije so v glavnem na teh cestah izven naselja, kako odstranitev kakih manjših plazov in še kaj podobnega. Zdaj je bilo še pa eno vprašanje. Kulturni center, športni park. Športni park. Športni park. Zunanja igrišča, ali kaj? Znova zunanjih športnih objektov. Znova zunanjih športnih objektov. Tu smo povečali to proračunsko postavko v navezavi z izgradnjo objektov priložno za razvoj rekreacije oziroma garderobe na stadionu. Mi smo ta objekt glede na razpoloživa sredstva v prejšnjem, mislim, v proračunu pred sprejetjem tega rebalansa dolgo čisli, že bi rekel pravzaprav že delno z proračuna 2013 in je v končni fazi prišlo do omejene izvedbe v bistvu zgolj teh dveh garderob levo desno in smo se nekot odločili, da tistega umestnega dela tribun ne bi izvedli, ker sredstva ne zadoščajo, ne glede na to, da je seveda gradbeno dovoljenje za to bilo pridobljeno. Potem pa, ko je prišlo do izvedbe prvega tega bolj vzhodnega kompleksa za garderobe, je bilo pa strani izvajalcev jasno povedano, da okolikor zgradimo še drugega z neko mehanizacijo do tribun, dostopa več ne bo in se bi pol seveda na čudno težek način lahko izvedle te betonske podlage. Ja, in seveda zaradi tega, ker te postavke tega nismo imeli, smo se pač odločili, da bomo to preko športnega zavoda z transferjem izvedli te tribune, da se izvedejo zdaj v času gradnje, ker bi pač pol to bilo teko dražje in teko težje. To je en del, kaj pa še? Kulturni center. Kulturni center, tu imamo namen renovirati WC, mislim kompletne sanitarije z predprostorom zunje z garderobami in en del, kjer še posega noter v avlo. Poleg tega pa je v tej proračunski postavki je predvidenih še 6000 evrov, kar je pa v bistvu zgolj proceduralne narave, zaradi tega, ker izvajalca ni več, smo za odpravo pomankljivosti vnovčili bančno garancijo in mi od banke dobimo na eni strani priliv in odliv in seveda finančno teh transakcij ne moramo sprovesti, ukolikor nimamo notri v proračunski postavki tega denarja zagotovljenega. Tako da za 6000 od tetih 55 je predviden prihodek ob obnovčitvi bančne garancije, ostalo je pa na račun, bi rekel, te adaptacije teh prostorov. Je pa seveda res, ker gre za star objekt, je poseg kar kompleksen, je treba vse zamenjati in je tudi, bi rekel, po predračunih je nekoliko večji delež nepredvidenih del tih, ki zaenkrat seveda ne moreš vedeti, če ukolikor v star objekt posega, že ne bi pol, recimo, ponovno spet prišlo do kake prekoračitve. Hvala za ta investicijski del pojasnitve. Kar se tiče elektronskih storitev, računalniških storitev, je tu šlo za nakup novega strežnika. Občina je imela
pač v kleti, no, ker imamo strežnik v mrežnem sistemu, zelo star računalnik, ki smo kupili novega in sva določene storitve so se mogle izvesti tudi pri strežniku, torej tu povečanje storitev, medtem ko bi najdli tudi nakup strežnika in pa sva tudi stari računalniki zahtevajo več storitev, so po 8 let stari na občini, na občinski upravi, počasih menjamo, vendar se to zrcali so v nekoliko povišanem znesku, torej računalniških storitev, na tej strani 30, Koroški medgeneracijski center oziroma proračunska postavka imenovana medgeneracijski center aktivnosti, pa je zrasta so sredstva so za prebrani indeks na programskem delu, torej tekoči transfer te organizaciji, ki jo so ustanovila občina, ker je so center zaživel bolj, ko smo pričakovali v mesecu maju in se je več sredstev pač potrebovalo za sam program, oziroma ko smo načrtovali v samem osnovnem proračunu 10 tisoč evrov, to zdaj vračamo pravzaprav na to raven pri delovanju tega centra. Zdaj nam je bilo še kaj, jaz sem si te tri beležil, torej pojasnila k rebalansu. Prosim naprej, razprava svetniku, k spavu dnevu, prosim. Hvala za besedo. Jaz bi samo vprašala na strani 30, lokalna samouprava pod 4003, je indeks sredstev za delovno uspešnost povečan na 133, jaz pa sprašujem glede na to, da sem tudi sama zaposlena v javni upravi in da ni delovne uspešnosti, me zanima čemu ali komu so ta sredstva namenjena. Hvala lepa. Hvala za vprašanje, prosim za odgovor. Direktorca. Nominalni povečanje zneska je 2000 evrov in je nastal oziroma bo nastal predvsem iz naslova prekinitve delovnega razmerja v mesecu decembru 2013, če se spomnite, nas je takrat zaposlil projektni vodja, je šel na drugo delovno mesto, na domestnem zaposlitev nismo realizirali, ne? Pomeni delo je pa ostalo in ga je mogel čez leto nekdo upravljati, tako da smo ta sredstva namenjali za to, poleg tega je pa ena sodelavka iz urada za proračun in finance od meseca septembra že na bolniški. Tako da tista nadomestila, ki jih dobivamo v strani države, a ne, za bolniško odsotnost daljšo 30 dni, potem tudi namenjamo za nadomeščanje. Tako, povečan obseg dela iz naslova delovno uspešnost. Da tisti, ki nadomeščajo delavca, ne, v bistvu tisto dobijo pri plači 1% zraven. Hvala za pojasnilo tega dviga. Gospod Škafar, prosim. Gospod Krenc. A je že razpravljal? Aha, gospod Škafar, vi ste že razpravljali. Tako da prosim za repliko. Dobro. Dobro, ne bom. Vredo se prečujem. Hvala, gospod Krenc. Jaz bi pa postavila eno vprašanje. Dejansko smo vsi ravnčani ponosni na ureditev mesta Ravne, ki se je pričelo, bom rekla, aktivno delati na tem pred dvema mandatoma. Zdaj pa je rebalans proračuna na dejansko to postavko 45%. Me zanima, zakaj, ali se dejansko na tem ne bo več delalo, ali je posredi kaj drugega. Želeli bi, da bi se. Zdaj sicer ne točno, kaj ste mislili, gospa urbana ureditev mesta Ravne. Ha, ne, to je projekt, ki je, kot prej rečeno, priporočilo pogodba prišla in je v 2015 celotna izvedba projekta. Zato je v rebalansu nebrž nižja cifra. Toda projekt bo. Za 1,2 milijona evrov bo ta projekt izveden prihodno leto. Še kakšna razpravljavca, razpravljavka, če ne se zahvaljujem in predlagam sklep, ki se glasi Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme rebalans proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2014 in odloko sprejembi odloka o proračunu občine Ravne na Koroškem za leto 2014. Kdo je za? Za, torej soglasno sprejeti sklep, ne rabim prašati, kdo je proti.
Nadaljna točka, 8. točka, predlog pravilnika o spremembah pravilnika o vrednotenju mladinskih programov in projektov lokalnega razvoja, delovanja mladih, ki se sofinancirajo iz proračuna občine Ravne na Koroškem. Tu prosim za poročilo gospe Marije Vrhovnik čas. Hvala za besedo. Spremembo pravilnika se predlaga manjša sprememba v prvem odstavku 14. člena. Ta namreč določa imenovanje petčlanske komisije in sicer pred objavo javnega razpisa in javnega poziva za razdelitev sredstev. Komisijo imenuje župan. Po novem bo komisija sestavljena iz dveh predstavnikov občinske uprave, dveh predstavnikov mladih in pa enega predstavnika odbora za plan, finance in proračun. Hvala. Hvala za poročilo k tej točki dnevnega reda. Edini odbor, ki je to obravnal, je komisija za tudi normativno pravne akte. Prosim predsednika gospoda Haliljevića za poročilo. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte je obravnavala predlog pravilnika o spremembah pravilnika o vrednotenju mladinskih programov in projektov lokalnega razvoja in ugotavlja, da je pripravljen v skladu z zakonodajo in za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo občinskega sveta k tej točki, torej spremembe pravilnika. Če ni razpravljavcev, razpravljavk, predlagam sklep, ki se glasi občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme pravilnik o spremembah in dopolnitvah pravilnika o vrednotenju mladinskih programov in projektov lokalnega razvoja delovanja mladih, ki se sofinancirajo iz proračuna občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič glasov proti. 9. točka dnevnega reda, informacija o povzetku regijskega izvedbenega načrta na področju socialnega varstva za obdobje 2014-2016 za Koroško regijo. Tu se je poročevalka gospa Tiršek, direktorica Centra socialno delo upravičila in prosim Darjo Čepin iz občinske uprave občine Ravne, da poda poročilo k temu predlogu oziroma k tej točki dnevnega reda. Hvala za besedo. Državni zbor Republike Slovenije je aprila 2014 sprejel resolucijo o nacionalnem programu socialnega varstva za obdobje 2013-2020. To je temeljni programski dokument Slovenije na področju socialnega varstva za obdobje do leta 2020. In v skladu z določili te resolucije je potrebno na lokalni in na nacionalni ravni pripraviti izvedbene načrte. Prvi izvedbeni načrti na nacionalni in regijski ravni morajo biti pripravljeni za obdobje 2014-2016. Prvič gre tule za obratni vrstni red, torej da se prioritete, programi, projekti nekako postavijo na lokalni in regijski ravni in gre potem navzgor do državne ravni in ne tako, kot je bilo v praksi do sedaj, da so na ministrstvih postavili prioritete in določili, kateri programi in projekti bodo financirani strani javnih razpisov, ne glede na konkretne potrebe v lokalnih in regijskih okoljih. In tako je ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve v letu 2014 organiziralo regijske posvete, na katerih so bila predstavljena ključna izhodišča resolucije. V razpravi pa so potem udeleženci opredelili prioritete na socialnem področju za obdobje do leta 2016, ki pa izhajajo predvsem iz specifičnih okoliščin v posameznih lokalnih oziroma regijskih okoljih. Za pripravo teh načrtov so bili za sklepom pristojne ministrice imenovani regijski koordinatorji. Za območje Koroške regije je to bil Center za socialno delo Slovenj Gradec. Ti koordinatorji so oblikovali regijske koordinacijske skupine, katerih člani pa so bili tudi predstavniki občin. In tako so regijske koordinacijske skupine pripravile te izvedbene načrte za obdobje 2014-2016. Povzetke regijskih načrtov, ki so predmet na obravnavah občinskih svetov, pa je potem pripravil Inštitut Republike Slovenije za socialno varstvo, katere pa je že potrdilo vseh 12 koordinacijskih centrov. Občina Ravne na Koroškem je v izvedbeni načrt vključila dva projekta in sicer medgeneracijski center, za katerega si bomo prizadevali pridobitev regijskega statusa in pa tudi bivalne enote za socialno ogrožene občane, predvsem deložirane za območje Mežiške doline. Potem pa je tule bila še dodana ena dopolnitev in sicer odbor za zdravstvo in socialno varstvo
je dodal še en ukrep, da se pač doda v ta izvedbeni načrt, to je uvajanje nastanitvenih razvojnih programov, celovitih storitev in obravnave za stare ljudi s poudarkom na oskrbi oseb z demenco v Koroškem domu starostnikov enoti Ravne na Koroškem. Tako da bi to bil tudi dodatni sklep danes za občinski svet. Torej gre za dokument, s katerim se občinski svet danes seznani, ga ne sprejema, ne potrjuje, ampak zgolj seznani, ker s strani ministrstva smo namreč prejeli obvestilo, da se pač zavedajo, da določilo resolucije sicer govori o tem, da morajo te načrte sprejeti organi lokalnih skupnosti posamezne regije, vendar je to v praksi težko oziroma skoraj nemogoče uresničiti. In glede na to bo v prihodnje tudi predlagana sprememba resolucije v delu, ki to določa. Torej, v resoluciji bodo ostale določbe, ki zagotavljajo aktivno participacijo lokalnega okolja, vendar bojo spremenjene v zvezi s potrjevanjem regijskih izvedbenih načrtov v smeri zgolj seznanitve vseh lokalnih organov z njimi. Hvala. Hvala, gospod Čepin. Edini odbor, ki je to obravnal, je odbor za zdravstvo in socialno varstvo in prosim predsednico gospod Kamnik za poročilo. In pa kot smo slišali, je tudi dodaten predlog sklepa za občinski svet. Torej, odbor za zdravstvo in socialno varstvo se je seznanil s povzetkom regijskega izvedbenega načrta za na področju socialnega varstva za obdobje 2014-2016 in torej tako, kot je omenila gospa Čepin, predlagamo dopolnitev, torej uvajanje nastanitvenih razvojnih programov celovitih storitev in obravnave za stare ljudi s poudarkom na oskrbi za osebe s demenco v Koroškem domu starostnikov v poslovni enoti Ravne na Koroškem. Odbor se je z 5 glasovi strinjal s to dopolnitvijo in predlagam občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala, gospod Kamnik. Zdaj proceduralno bi predlagal, da seveda sprejmemo ta sklep, pa potem z dopolnitvijo, no, z dikcijo dopolnitvijo, ki je pa zdaj jasno bila prebrana v tem stavku, da dodamo torej po domače dom starejših naravnah oziroma ovajanje nastanitvenih razvojnih programov, tako je bilo prebrano. Malo bolj na dolgo je povedano to, kar čemu se reče dom starejših naravnah. Torej, odpiram razpravo občinskega sveta. Ko obema deloma. Prosim, gospod Halilovič. Hvala, jaz sicer ne bom dolg v tem ekspozeju. Me pa čudi, da pripravljavc resolucije izvedbenega načrta na področju socialnega varstva ni upošteval ali je pa spregledal en bistven podatek ali pa dejstvo, da Slovenija nima regij. Pripravili so regionalni načrt brez finančnih podlag, brez opredelitev in hkrati spet nalagajo lokalni skupnosti en nov kar težek finančni zalogaj in sami veste, da se vse občine danes trudijo, da bi ohranili čim več investicij v lokalnem okolju, na drugi strani, da tisto, kar je dolžnost države, da na socialne transferje umešča tista sredstva, ki jih posamezna ministrstva imajo, spet na tak perfiden način uveljavlja in spravlja v lokalno skupnost. Hkrati s tem pomeni, da seveda lokalna skupnost je tista, ki je v osnovi v prvi vrsti dolžna skrbeti za socialno podporo in za socialno kohezijo v okolju, kjer dela in živi. Ampak v nedogled takšni predlogi, takšne resolucije in takšni ukrepi, ki jih država postavlja pred lokalno skupnostjo, pač nam bo šlo. Enkrat bomo mogli tudi v lokalni skupnosti reči, da zahtevamo in hočemo imeti regije, ker cel kup dejavnosti, ki jih danes sprejemajo lokalne skupnosti, so predmet prav tega, da ne moramo umestiti tretje razvojne vsi, da nimamo ustreznega srednjega šolstva, da nimamo ustrezne bolnišnične obravnave, etc. etc. Cel kup stvari je v pomankanju, prav zaradi tega, ker nimamo regije. In ker bomo tudi tu mogli nastopiti in reči, hočemo imeti regije,
prenesmo del obveznosti iz države in lokalne skupnosti na regije in se gremo tako, kot se grejo vse države okrog nas. Italija, Mačarska, Avstrija, Hrvaška, vse države imajo regije. Mi smo pa nek egzemplar, neki između, rečejo na jugu. Hvala. Hvala gospodu Haliliću za razpravo pri regijskem izvedbenem načrtu. Hvala od njo, prosim. Jaz seveda zelo pozdravljam ta regijski izvedbeni načrt in njegove cilje, predvsem zato, ker so v pretežnem deležu zajete tudi osebe s posebnimi potrebami in tudi druge ranljive skupine. Mogoče bi pa predlagala, glede na to, da je občine Ravne brezposelnost višja kot drugod v Sloveniji, da bi za ranljive skupine počasi začeli imati tudi ljudi, ki so dolgotrajno brezposelni in bi potrebovali verjetno nek angažma, da jih daj potegnemo, da se zopet čutijo del družbe, pa mogoče ne bi bilo slabo v nadaljnih dokumentih tudi te ljudi nekako vključiti, glede na to, da jih je veliko in glede na to, da če si nezaposlen, seveda imaš hude težave. Hvala lepa. Hvala za razpravo. Še kdo? Gospod Plevnik, prosim. No, tudi jaz pozdravljam to temo, o kateri je bilo rečeno in tudi, kar je kolega Halilović povedal, je absolutno res. To govorimo o regijskem, sicer povzetku regijskega izvedbenega načrta. Nekoliko ohlapnejo vse skupaj. Ta recimo cilji, prvi, tu imamo tri cilje zapisane. Prvi cilj govori o zmanjšanju tveganja revščine in povečanja socialne vključenosti socialno ogroženih in ranljivih skupin prebivalstva, kjer pa je zapisano, ukrep na regionalni ravni je vzpostavitev centra lahkega branja. Kaj je to? Drugi cilj je sicer dokaj obširen v 9 točkih, a ne izboljšanje razpoložljivosti in pestrosti ter zagotavljanje dostopnosti in dosegljivosti storitev in programov. Z vsemi temi programi se kar strinjam, moram pa reči, da me je že tudi na odboru sem povedal, da me je malo zmotilo to, da piše, bodo izvedena do konca leta 2015, bodi si do konca leta 2016. Večina. Zdaj, to je mogoče treba malo povedati, kjera so možna uresničiti do konca 2015, pa bodi si do konca 2016. Ker denari, verjetno finančni zalogaji ne bojo majhni, čeprav seveda sodelujejo različne ustanove, ključno z seveda ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Mogoče bi, to bi tudi celo predsednica nam je zanj že razložila, kaj z tem ukrepom na regionalni ravni, se pravi to uvedbo enotnega sistema merjenja kakovosti, o čemer smo kar nekaj cajta razpravljali, pa je zanimivo, da tudi to zvemo, da pravzaprav so ti kazalci zelo težko merljivi oziroma ali pa tudi so kar finančno ovrednoteni. Tako da še najbolj me to veseli, da je na konc zapisano, da so tudi možni zapleti, tako govorimo o medicini. Pomankanje ustreznega kadra, neodzivnost ciljne skupine uporabnikov in pomankanje finančnih sredstev. Pika, konc, hvala. Hvala, sed, mislim, da je bistvo, da je gospod Halilović povedal, no, da želijo, da seveda občine gradimo regijo, če država seveda ni v stanju zgraditi, oziroma nima pač politične volje in to se zrcali seveda skozi ta dokument, da je relativno nejasen in se pač imenuje povzetek tega regijskega izvedbenega načrta. Se bomo pa seveda vsak na lokalni ravni še vedno trudili po svojih močeh ukrepati, kar bo seveda vidno iz naših lokalnih programov, ki sledijo pri samem proračunu, torej letni program razvoja socialnega in zdravstvenega varstva in tam bomo pa bolj konkretni z številkami,
medtem ko na regiji seveda je pa to bistveno težje, ker regija dejansko ni. Hvala za razpravo. Še kdo? Če ne bi zaključil, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s povzetkom, oziroma pardon, prvi sklep je, da dodamo ukrep. Torej, prvi predlog sklepa je, v izvedbeni načrt se vključi ukrep, uvajanje nastanitvenih razvojnih programov celovitih storitev in obravnave za stare ljudi s poudarkom na oskrbi oseb z demenco v Koroškem domu starostnikov enoti Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič in pa potem ta krovni sklep, da s to dopolnitvijo, torej občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s povzetkom regijskega izvedbenega načrta na področju socialnega varstva za obdobje 2014-2016 za Koroško regijo s dopolnitvijo. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče je gotovno, da je sklep sprejet. Prihajamo na predzadnjo točko dnevnega reda, imenovanje predstavnikov občine Ravne na Koroškem v javne zavode, javne podjetje in druge organe občine na območju občine Ravne na Koroškem, katerih ustanoviteljica ali so ustanoviteljica je občina Ravne na Koroškem. Ta točka ima kar 25 sklepov, o sklepih sva bomo glasovali posebej, medtem ko komisija ima pa najbrž možnost vse sklepe predstaviti naenkrat in pa Občinski svet najbrž mislim, da je pametno, da razpravlja k 25 sklepom v eni razpravi. Razen, če želite, no, lahko gremo po sklepih. Bomo videli potem, kako bo potekala razprava. No. Prosim, predsednico za poročilo. Predsednica komisije za mandatno vprašanje o volitvi, imenovanja in priznanja, gospod Oder. Ja, lepo zdrav in hvala za besedo. V skladu z 18. členom statuta občine Ravne na Koroškem s prenehanjem mandata občinskega sveta preneha imenovanjem tudi članstvo v vseh občinskih organih in organih javnih zavodov, javnih podjetij ter v skladih, v katere so bili imenovani kot predstavniki ustanoviteljev strani občinskega sveta. In zaradi tega so vse politične stranke in nestrankarske liste občinskega sveta bile pozvane za predlaganje kandidatov sveta javnih zavodov in podjetij in druge organe občine. Komisija za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja in priznanja je te predloge, bilo jih je 93, obravnavala na svoji drugi seji 18.11. in oblikovala naslednje predloge za občinski svet. In sicer za v svet javnega vrtca Ravne na Koroškem je komisija s 5 glasovi za in nič proti predlagala imenovanje naslednjih članov: Suzana Vodnjov, Javornik 64, Ravne, John Aleksander Jazbec, Prežihova ulica 14, Ravne in Maja Ocepek, Partizanska cesta 2, Ravne. Potem, če nadaljujem, 4 glasovi za in 1 glasom proti, predlagamo, da v svet Ljudske univerze Ravne kot predstavnika občine imenujemo magistra Zlatka Haliloviča, Podgora 2C Kotlje in Slavka Kostanjevca, Obsuhi 21, Ravne. S 5 glasovi za in nič proti je bil sprejet sklep, da v svet osnovne šole Koroški jeklarji kot predstavnike občine Ravne imenujemo naslednje člane: Lidija Arnold na Šancah 106, Ravne, Branko Kakr, Kotlje 7D, Kotlje in Marko Hodnik, Javornik 65, Ravne. S 5 glasovi za in nič proti je bil sprejet sklep predloga, da v svet osnovne šole Prežihovega Voranca kot predstavnike občine Ravne imenujemo Aljoša Kamenik, Tolsti vrh 138, Ravne,
Alenka Nerod Rožej ob Meži 7 Ravne in Vanja Winkler Brdinje 55 Ravne. S 5 glasovi za in nič proti je bil sprejet sklep, da v svet osnovne šole osnovne šole Juričevega Drečka kot predstavnike občine Ravne imenujemo Stanislava Gregorja, Kotlje 4 Kotlje, Vero Krajnc, Trg Svobode 7 Ravne in Bojana Uršeja, Brdinje 21 Ravne. S 5 glasovi za in nič glasovi proti, torej, je bil sprejet sklep, da v svet glasbene šole Ravne kot predstavnike občine Ravne imenujemo Roberta Jamnika na Šancah 13 Ravne, Alojza Buhvalda, Dobja vas 138 Ravne in Mileno Zagrnik, Kotlje 187 Kotlje. 4 glasovi za in 1 glasom proti je bil sprejet sklep, da v svet Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti kot predstavnike občine imenujemo naslednje člane. Irena Oder, Kotlje 4C Kotlje, Peter Stočko, Čičovje 23A Ravne, Darja Krevzel, Strojna 19 Ravne, Domen Mlinarič, Javornik 60 Ravne, Primož Igrc, Čečovje 37B Ravne in Boris Kotnik, Obsuhi 2 Ravne. 4 glasovi za in 1 proti je bil sprejet sklep, da v svet Koroškega gasilskega zavoda kot predstavnike občine imenujemo Petra Kordeža, Tovsti vrh 59 M Ravne, Franca Mlinarja, Brdinje 53 C Kotlje, Slavka Kostanjevca, Obsuhi 21 Ravne in Zvonka Franca, Tovsti vrh 50 Ravne. 4 glasovi za in 1 glasom proti je bil sprejet sklep, da v svet reševalne službe Koroške kot predstavnico občine Ravne na Koroškem imenujemo Marjano Kašnik, Čečovje 55 Ravne. S 5 glasovi za in nič proti, torej je bil sprejet sklep, da v svet Koroške osrednje knjižnica dr. Franca Sušnika kot predstavnika občine imenujemo Urško Vezonik, Čečovje 7, Ravne. Tu se upravičujem oziroma je prišlo do napake, torej njen pravi naslov je Čečovje 7 in Enrika Plevnika, Čečovje 41B, Ravne. 4 glasovi za in 1 proti je bil sprejet sklep, da v svet Koroške lekarne kot predstavnika občine Ravne imenujemo Andreja Omerzela, Tovsti vrh 186 Ravne. S 5 glasovi za je bil sprejet sklep, da v svet zdravstvenega doma Ravne kot predstavnico občine imenujemo Metko Apohal, Dobja vas 10 Ravne. S 5 glasovi za je bil sprejet sklep, da v svet Koroškega pokrajinskega muzeja kot predstavnika občine imenujemo Leonido Konič, Javornik 63 Ravne in Petra Čuješa, Stara ulica 1 Ravne. 4 glasovi za in 1 proti je bil sprejet sklep, da v svet Koroške galerije likovnih umetnosti kot predstavnico občine Ravne imenujemo Natalijo Kotnik Haber, Obsuhi 40A Ravne. S 4 glasovi za in nič proti je bil sprejet sklep, da v lokalno akcijsko skupino Mežiške doline kot predstavnika občine Ravne imenujemo Milana Škafarja, Čečovje 9C Ravne. 4 glasovi za in 1 glasom proti je bil sprejet sklep, da v svet šolskega centra Ravne na Koroškem
Kot predstavnico občine Ravne imenujemo Eriko Breznik, Kotlje 152, Kotlje. S 5 glasovi za je bil sprejet sklep, da v svet Centra za socialno delo Ravne kot predstavnico občine imenujemo Marjano Kamnik, Javornik 53, Ravne. S 5 glasovi za je bil tudi sprejet sklep, da v skupščino javno-komunalnega podjetja LOG, d.o.o. Ravne, kot predstavnika občine Ravne imenujemo Jožeta Kacila, Brdinje 44a, Ravne. Prav tako je bil soglasno sprejet sklep, da v skupščino javnega podjetja Kocerot d.o.o. kot predstavnico občine Ravne imenujemo Barbaro Gašper na Šancah 4, Ravne. 4 glasovi za in 1 proti je bil sprejet sklep, da v nadzorni svet Alp Peca d.o.o. kot predstavnika občine Ravne imenujemo Zdravka Plešivčnika na Šancah 30, Ravne. Soglasno je bil sprejet sklep, da v razvojni svet Koroške regije kot predstavnika občine imenujemo Dušana Dretnika, Kotlje 89, Kotlje. Prav tako je bil soglasno sprejet sklep, da v sosvet policijske postaje in občine Ravne na Koroškem imenujemo naslednje člane. Marjana Kamnik, Javornik 53, Ravne, Nevenka Šimenc, Dobjavas 72, Ravne, Jože Prednik, Obmeži 2, Ravne, Aleksander Kotnik, na Šancah 74, Ravne, Martin Prošt, Čečovje 48, Ravne, Tomaš Sedar, Preški vrh 197B, Kotlje, Boris Štriker, Kotlje 167, Kotlje, Aleksander Ocepek, Partizanska cesta 2, Ravne, Jožef Petrovič, Kotlje 5, Kotlje, Stanislav Prednik, Partizanska cesta 32, Ravne in Dušan Jamnik, Kotlje 222, Kotlje. 4 glasovi za in 0 proti je bil sprejet sklep, da v svet za invalide občine Ravne imenujemo Jožeta Prednika, Obmeži 2, Ravne, Miro Juhart, Kotlje 118, Kotlje in Lojzeta Čeha, Stražišče 25, Ravne. Soglasno je bil sprejet še zadnji sklep, da v svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, ki ga sestavlja 7 članov, predlagamo Miroslava Črešnika, Mariborska cesta 165, Dravograd, predlagala ga je policijska postaja Ravne na Koroškem, potem Zvonka Uršnika, Bukovska vas 37, Slovengradec, predlog policijska postaja Ravne, Nives Kasper Mrdavšič, Janeče 15, predlog osnovna šola Prežihovega Boranca, Gorast Zagorščak, na Prodo 54, Prevalje, predlog osnovne šole Juričevega Drečka, Matjaž Kamnik, Dolga Brda 106, Prevalje, predlog avtomoto društva, Renata Boštjan, trg 23a, Prevalje, predlog šolskega centra Ravne in Aleksander Hočevar, Prežihova ulica 13, Ravne, medobčinsko redarstvo ga predlaga. Še enkrat pač seveda poudarjam, da so ti predstavniki predlagani v imenovanje za čas trajanja mandata občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Obenem pa mi dovolite samo še uvodoma mogoče razrez, če gledamo glede na stranke in liste, ne strankarske liste, kako smo, bom rekla, uravnotežili ali ne, kar boste seveda presodili mogoče tudi vi sami, te predloge. Tako se glede na rezultate volitev lista Rožen, ta predlog pač glede na te predloge, ki ste jih slišali,
odpoveduje, bom tako rekla, 6,90%. Torej, toliko več bi bilo lahko še predstavnikov te liste rožen v svetih zavodih oziroma v preimenovanih podjetjih. SDS se nekako po tem razrezu odpoveduje 2,7% glede na volilni rezultat. Vse ostale, če lahko tako rečem, manjše stranke oziroma nestrankarske liste pa pridobijo. Tako SMC plus 2,40%, SD 3,90%, lista za ravne 2020 0,5%, Desus 2,5% in NSI tudi 0,5%. Torej, to je zdaj ta razrez, ki smo ga pripravili v komisiji za potrditev na današnjem občinskem svetu. Hvala. Hvala predsednici za kar veliko število predlaganih sklepov. Kot rečeno, sva točka dnevnega reda je ena, torej normalno se držimo poslovnika glede pravila ena razprava, en občinski svetnik in pa potem replike, ki so konkretne in pa potem bomo sva glasovali vsakem sklepu posebej. Torej, odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Škafar, prosim. Zdravljen še enkrat. Jaz bi mogoče tu razpravljal o sklepu številka 34, ki govori svet za preventivo in zgojo v cestnem prometu, se stavlja 7 članov in slednji sestavi. 24. 34, sklep 34. 24, a ne? 34. A ja, pardon. No, sklep 24. 34 komisije, kjer so pač navedeni ti, ki so predlagani, seveda komisija za mandatno vprašanje je to potrdila, vendar, ko sem začel malo razmišljati, bi danes poskušal vplivati na odločitev občinskega sveta, da se ta komisija ne potrdi. Zakaj? Zdaj tega, če gremo gledati, je gospod Miroslav Češnik iz Dravograda, gospod Uršnik je iz Slovenj Gradca, potem Gorast, Zagošek je izpreval, Matjaž Kamnik je izpreval in tudi Renata Boštjan je izpreval, prav tako se pa Aleksander Hočevar selil v prevalje. Tako da mislim, to bo štiri prevalčani in resnično, seveda, ker so tole predlagatelji šole, policija, eno in drugo so pač predlagali, kaj so predlagali. No, vendar smo mogoče bili tu na komisiji malo nepozorni in jaz ne mislim, da je prav, da je v tej tudi pomembni, seveda zelo pomembni komisiji, da so tu ravnčani, ki tu živijo, ki vsakodnevno srečujejo, bom rekel, situacijo, kakšno je v prometu in mislim, da je prav, da bi danes ta sklep komisije ne bi šel na glasovanje. Zdaj pa mogoče še okrog, generalno okrog teh predlogov, jaz moram povedati, da Slovenska demokratska stranka se ni ničemur povedala. Mi smo pač bili tam, jaz kot predstavnik Slovenske demokratske stranke, preglasovan in potem razrezo po volilnem rezultatu bi mogla Slovenska demokratska stranka dobiti 13 predstavnikov svete zavode, dobili smo jih 10. Se pravi, to je to, kakorkoli že, jaz to sprejemam, odločitev je bila, kakršna je bila, demokracija je dela svoje, vendar se s tem ne strinjam, a ne, to je kakorkoli že. Bi pa želel, da se glede na to, da je, se zapisnik piše, kot se pišejo, da se glede na 51. člen, ki govori o vsebini zapisnika, zapiše moja vsebinska razprava. Ne zahtevam po 51. členu, ki govori o v bistvu 52, ki govori o dobesednem zapisu, govorim o vsebinski razpravi. Seveda v svetu v času moderne dobe so bili trije največji zločinci in so še zločinci, svetovni zločinci, ki so naredili veliko, veliko, izredno veliko gorja in ta zgodovinski spomin mora ostati in mora živeti. Skratka, to so bili Mao Tse-tung, Stalin in Hitler. Zopet je na tej komisiji,
član komisije Slovensko demokratsko stranko občinski odbor Ravne enačil z enim izmed teh diktatorjev, z enim iz teh morilcev, zločincev. Skratka, podaril je, da je Slovenska demokratska stranka tista, kot Hitler, ki je pred leti grabil po svetu, po Jugoslaviji, potem pa je to zgodbo zgubil. To je naredil že drugič. Jaz imam tu pred sabo tudi zapisnik izpred kar nekaj let, ko je ta isti svetni takratni, tudi današnji, govoril, da smo v bistvu diktatorji, da delamo stvari, kot jih delal takrat ta, ne bom rekel gospod, ta zločinec. In to se zopet ponavlja. Jaz mislim, da to ni vredno, ni dostojno in lahko ga tudi imenujem. To je bil gospod Halilović. Seveda, in mislim, da bi takrat morala predsednica na nek način odreagirati, mu povedati, da to ne dela dobro, pa ne vem, to ni opazila, preslišala, tega ni bilo, jaz sem danes to mogel povedati. No, drugače pa nimam proti tem sklepom komisije nič, sprejemam demokracijo in vse jaz osebno se danes zadnjokrat oglašam okrog teh mandatov, občinski svet se bo odločil, kot se je odločil, mi gremo veselo naprej. Hvala. Hvala, gospod Škafer, za razpravo, ki si se dotikala svetnika, ki ga ni, tako da če bo kakaj replike, so te sami odločili, a ste bili zadnjič, ali ne? Aha, je tišno, dobro. Torej, nadaljujemo z razpravo. Zdaj kot replika ali kot razprava, gospod Halilović? Razprava. Repliko sem še vzel, če bo potrebno. Lejte, a se nekdo spreneveda, manipulira ali pa ne posluša. Jaz predlagam, da si kolega Škafar pridobi magnetogram seje izpred 4 let, ker je bila moja prezentacija o tem, kako se nekateri delijo plen, prispodoba iz berila zgodovinskega, ker je bila ena slika, kako se je Hitler skremplje grabo Jugoslavijo. In ima nobene veze s tem, kar zdaj ti meni očitaš. In še druga stvar, tudi na seji Kvijaza sem ponovil samo ta stavek, ki sem ga izrekel pred 4 leti. Tako da ne manipulirati, pa ne zavajati javnosti. Bodi fair, bodi korekten, pa obnaši se tako kot veleva mesto občinskega svetnika. Vse ostalo naprej je manipulacija in zavajanje in svetnikov in javnosti. Pridobi si magnetogram, pa se lahko potem po magnetogramu, kje druge v dejstvih soočava. Hvala. Hvala. Jaz bi se vseeno zdaj skoncentriral, no, če je možno, na svoje predloge teh 25 sklepov, med tem, kar se na Kvijazu dogaja, ne bi te lahko tam tudi razčistili. Torej, še kdo v razpravo za teh sklepov, ki nas čaka glasovanje, oziroma ta sklep ne bi šla glasujemo proti, no, bo bolj prepričljivo, ko pa da ga omaknemo. Sklep 24 v vašem gradivu, oziroma 34 v gradivu komisije. Se pa strinjam, no, da pozovemo ponovno preko Kvijaza, ne, torej te institucije, da zapolnijo ta mesta z predstavniki z prebivališčem občine Ravne, ker ta svet so da si želimo, da bi igral čim bolj aktivno vlogo v naši občini, kajti so da predvsem prometna varnost je zelo pomembna in zelo aktualna v naši občini. In tudi proračun bo nekaj v temu namenjeno. Torej, če ni več razprave, zdaj imate repliko na razpravo. Čeprav je prej bolj zvenelo kot replika, tudi, no, ampak. Ne, prej. Ja, on je imel zdaj prej razpravo, no. Prej sem imel razpravo, sem se posebej vodaril, da za repliko sem pa šel glasil. Lejte, sklep številka 34. Govorimo o svetu za preventivo in zgove v cestnem prometu. Nominirani so predstavniki, ki sodelujejo v raznih inštitucijah oziroma javnih zavodih v občini Ravne na Koroškem. Nominirani so tisti, ki bojo prevzemali odgovornost za delovanje sveta za preventivo v občini Ravne. Oni ne delujejo v Dravogradu, v Prevaljah in ni pomembno, kje stanujejo. Pomembno je, ker
inštitucija Sveta za preventivo je imenovana v občini Ravne na Koroškem in deluje za potrebe občine Ravne na Koroškem. Tako da je, to je tudi po zakonu v varnosti cestnega prometa, komisije imenujejo lokalne skupnosti za delovanje na njihovem območju. Glejte, zakaj so javni zavodi imenovali ali pa policijska postaja ljudi, ki bivajo iz drugih okolij, zaradi tega, ker so očitno prepoznavni in dobro delajo na teh področjih. Gre pa za ljudi, ki so bili že nominirani v prejšnjem mandatu. Isti delujejo tudi v zdajšnjem, jaz najem, v čem je razlika in vsi smo ugotavljali tudi na sejah občinskega sveta, da so ta isti ljudje dobro in odgovorno upravljali svoje delo. In jaz predlagam, da ta ekipa ostane, kot smo jo predlagali na kvizu. Hvala. Hvala. No, vsakem meru, kot smo rekli, bo glasovanje o tem. No. Še kdo, kar razpravi? Če ne, predlagam torej, začnemo z glasovanjem. Sklep, jaz bom zdaj bral pa številke po teh sklepih, no, po, kot imamo mi zapisane. Pa če strinjate, ne bom bral prebivališč, mislim, da ne bo prišlo do... da ne bi vedeli, o čem glasujete. To lahko imate 25-krat lahko glas obrazložite, ja. Teda prosim. Pri vsakem sklepu ima vsak svetnik pravico do obrazložitve glasu in to pomeni, da lahko 25-krat. Govorim o tem sklepu, ki sem predlagal, da se ne sprejme 34 oziroma 24. Jaz ne dvomim, da so ti ljudje kvalificirani. Jaz tega nisem rekel. Sem pa prepričan, da imamo tudi v naši občini ljudi, ki so kvalificirani. Bivša predsednica te komisije, inšpektorca, vodja inšpekcijskih služb, Jelka Klemenc, niti popraša, ni bila ali bi želela to funkcijo upravljati naprej. In mislim, da je ona prav gotovo kvalificirana oseba za te stvari. No. Zaradi tega prosim, apeliram na svetnike, da se ta sklep ne sprejme, da se pogovorimo in najdemo primerne ljudi, kar pa ne pomeni, da ti ljudje niso primerni in strokovni, daleč od tega. No, sicer ste skočili, no, to bi lahko predn, da bomo glasovali v 24. Ampak dobro. 34. Torej, sklep ena se glasi, predlog sklepa ena se glasi, občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet javnega vrtca Ravne na Koroškem kot predstavnike občine Ravne na Koroškem naslednje člane Suzana Vodnjov, John Aleksander Jazbec ter Maja Ocepek. Kdo je za? Torej soglasno. Sklep številka 2. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet Ljudske univerze Ravne na Koroškem kot predstavnika občine Ravne na Koroškem naslednja člana magister Zlatko Halilović in Slavko Kostanjevec. Kdo je za? Kdo je proti? Ena proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Sklep potrebuje sva 12 glasov, da je sprejet. Sklep številka 3. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet osnovne šole Koroške Klari kot predstavnike občine Ravne na Koroškem v naslednje člane Lidija Arnold, Branko Kaker, Marko Hodnik. Kdo je za? Nihče proti. Sklep 4. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet osnovne šole Prežihovega Voranca kot predstavnike občine Ravne na Koroškem v naslednje člane Aljoša Kamenik, Alenka Nerat Rožej, Vanja Winkler. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep 5. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet osnovne šole Juričevega Drečka kot predstavnike občine Ravne na Koroškem v naslednje člane Stanislav Gregor, Vera Krajnc, Bojan Uršej. Kdo je za? Sklep 6. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet glasbene šole Ravne na Koroškem kot predstavnike občine Ravne na Koroškem v naslednje člane Robert Jamnik, Alojz Buchwald, Milena Zagernik. Kdo je za? Sklep 7. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti kot predstavnike občine Ravne na Koroškem v naslednje člane magister Irena Oder, Peter Stočko, Darja Krevzel, Domen Mlinarič, Primož Igerc, Boris Kotnik. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep 8.
občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet Koroškega gasilskega zavoda kot predstavniki občine Ravne na Koroškem člane Peter Kordeš, Franc Mlinar, Slavko Kostanjevec, Zvonko Franc. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep sprejet, sklep 9. Občinski svet občine na Koroškem imenuje v svet reševalne službe Koroške kot predstavnico občine na Koroškem Marijano Kašnik. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep 10. Občinski svet občine na Koroškem imenuje v svet Koroške osrednje knjižnice dr. Franca Sušnika Ravne na Koroškem kot predstavnika občine na Koroškem naslednja člana Urška Vezonik, Enriko Plevnik. Kdo je za? Soglasno. Sklep 11. Občinski svet občine na Koroškem imenuje v svet Koroške lekarne kot predstavnika občine na Koroškem Andreja Omerzela. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep 12. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet zdravstvenega doma Ravne na Koroškem kot predstavnico občine Ravne na Koroškem Metko Apohal. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep 13. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet Koroškega pokrajinskega muzeja kot predstavnika občine Ravne na Koroškem naslednja člana Leonida Konič, Peter Čuješ. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Sklep 14. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet Koroške galerije likovnih umetnosti kot predstavnico občine Ravne na Koroškem Natalijo Kotnik Haber. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep 15. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v las Mežiške doline kot predstavnika občine Ravne na Koroškem Milana Škafarja. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Sklep 16. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet šolskega centra Ravne na Koroškem kot predstavnico občine Ravne na Koroškem Eriko Breznik. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Sklep 17. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v svet centra za socialno delo Ravne na Koroškem kot predstavnico občine Ravne na Koroškem Marijano Kamnik. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Sklep 18. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v skupščini NKPLOG d.o.o. Ravne na Koroškem kot predstavnika občine Ravne na Koroškem Jožeta Kacila. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Sklep 19. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v skupščini javnega podjetja KCRO d.o.o. kot predstavnico občine Ravne na Koroškem Barbaro Gašper. Kdo je za? Soglasno. Sklep 20. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v nadzorni svet Alp Peca d.o.o. kot predstavnik občine Ravne na Koroškem Zdravka Plešivčnika. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Sklep 21. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v razvojni svet Koroške regije kot predstavnik občine Ravne na Koroškem Dušana Dretnika. Kdo je za? Kdo je proti? Nič. Glavni sklep sprejet. Sklep 22. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje v sosvet policijske postaje in občine Ravne na Koroškem naslednje člane Marjana Kamnik, Nevenka Šimenc, Jože Prednik, Aleksander Kotnik, Martin Proš, Tomaš Sedar, Boris Štrik, Aleksander Ocepek, Jožef Petrovič, Stanislav Prednik in Dušan Jamnik. Kdo je za? Soglasno. Sklep 23.
občinski svet občine Ravna na Koroškem imenuje v svet za invalide občine Ravna na Koroškem naslednje člane: Jože Prednik, Mira Juhart, Lojze Čeh. Kdo je za? Osemnajst za. Kdo je proti? Nič. Sklep 24, kateremu vseeno upravili pač glasovanje. A bo kdo obrazložil glas? Ne bo. Svet za preventivno izgojo v cestnem prometu sestavlja 7 članov, predlagamo, da sestavlja 7 članov v sestavi: Miroslav Črešnik, Zvonko Uršnik, Nives, Kasper Merdavšič, Gorazd Zagorščak, Matjaž Kamnik, Renata Boštjan in Aleksander Hočevar. Kdo je za? Kdo je proti? Sedem proti. Sklep ni bil sprejet. Mora biti namreč več glasov za kot proti od izrečenih glasov. In pa zadnji sklep, sklep 25, ki se glasi: predstavniki občine Ravna na Koroškem so v svete javnih zavodov, javnih podjetij in drugih organov, katerih ustanoviteljica ali so ustanoviteljica je občine Ravna na Koroškem, imenovani za čas trajanja mandatnega obdobja občinskega sveta občine Ravna na Koroškem. Kdo je za? Enaindvajset za. Kdo je proti? Nič proti. Hvala za opravljeno glasovanje pri tej točki. In prihajamo na 11. točko dnevnega reda, vprašanje in pobude članov občinskega sveta. Tu se prosim, da vsak, ko bo podal vprašanje in pobude, poda enkrat in pa kot veleva poslovnik lahko date 3 pobuda in vprašanja na eni seji. Prosim. Gospa Kamnik, gospod Halilovič, gospa Krevzl. Kot predsednica odbora za zdravstvo in socialno varstvo dajem pobudo oziroma vas vabim, da podpremo aktivnost, ki jo organizira skupina mladih v občini, in ne glede na to, da govorim ali pa da bom govorila o eni osebi, pokriva širši pomen ali pa celo problem. Ko je kulturno društvo Kunku v svoje aktivnosti in tudi v gledališko skupino Ahti Šiht povabilo ranljivo skupino, odvisno od nekaterih substanc, se je strani te osebe pojavila odločitev, želja ali pa celo vabilo k sodelovanju pri njegovem odvajanju od odvisnosti. Mladi, predvsem člani tega društva imenovanega, so se aktivirali, tudi sama sem se vključila v te aktivnosti in smo pripravili individualni načrt za to osebo. Aktivnosti že potekajo, v kratkem bomo šli na informativni pogovor za vključitev v eno izmed slovenskih komun. Ena izmed aktivnosti tega društva je tudi dobrodelni koncert v podporo te osebi, ki se bo zgodil 6. decembra v kompleksu, in vas vabim, da podpremo to aktivnost. Sama se bom udeležila tega dogodka in ga bom podprla z prispevkom današnje sejnine po zgledu gospoda Odra. Hvala, gospa Kamnik. Prijavil se je gospod Halilovič, potem gospa Krevzl. Hvala. Kar nekaj občanov se je obrlo na mene in me vprašalo, kako je z ureditvijo sofinanciranja malih komunalnih čistilnih naprav v območju občine Ravna na Koroškem. Glede na dejstvo, da mi pravilnika o sofinanciranju tega nimamo pripravljenega, so da sem se osnutek pripravo tega pravilnika, pa bi danes sam obrazložito predstavo, pa upam, da bo zadeva s strani strokovnih služb pripravljena za naslednjo sejo občinskega sveta in seveda, da jo bomo svetniki obravnavali in seveda, če bo v spremljivih in okvirnih finančnih sorazmerjih predlagana, tudi sprejeli. Na področjih, kjer je občina Ravna na Koroškem zgrajena javna kanalizacija, je v skladu z veljavnim odlokom o odvajanju in čiščenju komunalnih odpadnih in padavinskih voda na območju občine Ravne na Koroškem priključitev na njo obvezna. Kljub temu, da je na ozemlju celotne občine še vedno veliko območje, kjer zaradi udaljenosti in majhnosti naselja javna kanalizacija ne bo zgrajena.
Prav zaradi tega morajo tam za odvajanje odpadnih voda poskrbeti lastnike objektov sami. Večina prebivalcev na teh območjih še vedno uporablja pretočno greznico, ki močno obremenjuje in onesnažuje okolje. Njihovi lastniki bodo morali skladno s 17. členom uredbe o emisiji snovi pri odvajanju odpadne vode z malih komunalnih čistilnih naprav do 31.12.2017 slednje nadomestiti z malo komunalno čistilno napravo. Lastniki novogradenj morajo že sedaj v projektu predvideti postavitev male komunalne čistilne naprave ustrezne velikosti ali izjemoma na vodovarstvenih območjih in območjih, kjer je kratkoročnem obdobju predvidena izgradnja javne kanalizacije, gradnja nepretočne greznice. Jaz sem že včeraj na seji tudi seveda to zadevo odprl, pa nisem najdel, če je pri nas v odloku o odvajanju in čiščenju komunalnih odpadnih in padavinskih voda člen ali pa dostavek, v katerem členu napisan, da seveda je občina tista, ki je pripravljena z posebnimi oblikami finančnih spodbud pristopiti k pomoči individualnim investitorjem. Finančne spodbude se lahko seveda med drugim v obliki subvencij ali po obliki nepovratnega sredstva investicije tudi sofinancirajo. Občina Ravne na Koroškem ureja vse vprašanja v zvezi s podeljevanjem finančnih spodbud s tem predlaganim osnutkom pravilnika in seveda razpiše finančne spodbude skladno z vsakoletnimi proračunskimi možnostmi. Občina Ravne bi v proračunu zagotavljala namenska sredstva za sofinanciranje nakupa in montaže malih komunalnih čistilnih naprav za občane občine Ravne na Koroškem, za individualne hiše in čistilne naprave do velikosti 50 populacijskih ekvivalentov. Sredstva pa bi se razdeljevala v skladu z vsakoletnim javnim razpisom za sofinanciranje malih komunalnih čistilnih naprav na območju občine Ravne na podlagi predlaganega pravilnika. Hvala lepa. Hvala, gospod Haljevič. Gospa Krevzl se je prijavila k vprašanjem oziroma predlogom in pobudam. Pol pa nijem več koga tukaj. Aha, naste še. Sem smel na sumo. Ja, hvala za besedo. Jaz bi samo upozorila, no, se ste tako si prejeli te zapisnike teh četrtnih krajevnih skupnosti, pa da vas sam spomnem, no, kaj je v bistvu mene zmotilo. V bistvu gre za zapisnik četrtne skupnosti Trg, tretja seja z 24.11.2014. In sicer sklep številka 5. Člani sveta četrtne skupnosti Trg se strinjajo, da se zapisnik ali povrnejo stroški zapisane zapisnika in ostala administrativna upravila v višini 15 evrov neto po zapisniku. In pa še... In še zapisnik druge redne seje četrtne skupnosti Čečovje za dne tudi 24.11.2014. Je pa pod sklepom 4/2 za določena terenska dela se z izvajalci sklene podjemna pogodba, no to, kar pa mene moti, prav tako pa ostane in se sklene podjemna pogodba za zapisnikarja za sestavo vabil pisanje zapisnikov v enaki višini, kot je bila v letu 2014. Zdaj ne vem, verjetno je tako vsem znano, da tudi člani vaških krajevnih pa četrtnih skupnosti za svoje delovanje prejema jesenino. Meni osebno se zdi to pač nekak skregano s to logiko, da tisti, ki kandidira, potem zahteva še dodatno plačilo za vsako delo, no, ki ga pač upravi. Verjetno se delo lahko razdeli med člane enakovredno, pač eden član ima nalogo, da piše zapisnike, ostali upravljajo pač kakva druga dela. Zadnji se je kolega Kacil med pogovorom lepo izrazil, da ne bi bila to častna funkcija. Jaz pa zdaj dobivam občutek, da gre to čisto v napačno smer. Dajmo to že v štartu našega mandata prekiniti. Kdorkoli se je pač odločil, da kandidira, bodi si za člana občinskega sveta, bodi si za člana vaške krajevne ali četrtne skupnosti, bi moral delovati v dobro kraja in sokrajanov in ne za lastno korist. S pisanjem zapisnikov, zapisnikar nima stroškov, lahko pa prosimo občino, da vsem zapisnikarjem donira po dva kemična svinčnika pa kak list papirja. To pa mislim, da bi kar moglo zadostovati za tistih 8-10 zapisnikov, ki se jih pač letno napiše. Tako da jaz prosim, no, če lahko občinski svet sprejme nek sklep, ko bo takšne pa podobne neumnosti v bodoče preprečil. Hvala. Hvala, gospa Krevzl. Gospod Mlinarič je prijavljen, potem gospod Škafar, gospod Breznik. Še nekdo je bil pa gospod Ruprih. Hvala za besedo.
Jaz bom kratek. Na Javorniku, kot vete, imamo rokometno igrišče. In otroci tam vsakodnevno igrajo nogomet, košarko in te stvari. Parkrat v preteklosti, mislim, da dvakrat je bil že pitnik postavljen za vodo, zraven igrišča. Res je, da je bila težava, kolega Škafar, res je, da so ga prekucnili, da so ga poškodovali. Ampak jaz bi dal pobudo, da bi se v naslednjem letu, zdaj tako že je zima, ne, še enkrat proba postaviti, pa upamo, da bo zdržal malo dleko, pa 14 dnino. Ker otroci zdaj so žejni, pa nima kam iti pit vodo, pa grejo 5-6 na strope, pa laufajo nazaj. Hvala. Hvala za pobudo. Gospod Škafar je naslednji, potem gospod Breznik, gospod Ruprecht. Glede, danes oziroma smo videli, da je tam ena proračunska postavka rebalansu zaklonišča zmanjšena 300 evrov. Mi imamo oči ravno neki zaklonišč, ki, jaz sem pripričan, ne služijo svojemu namenu, filtri so v bistvu uničeni, skratka, zaklonišče ima ime, vendar ni zaklonišče. Drugo dejstvo je, da je v občini Ravne bistveno premalo zaklonišč, koliko je občanov, in tudi mislim, da je ta zgodba okrog zaklonišče zgubila svoj namen. Vse nas na koncu koncu ahtajo okrog nas marsikdo, zato smo tudi v neki zvezi NATO. In sprašujem samo to, na kak način je možno, da mi sprožimo, ker to je v bistvu prav gotovo sledimo zakonu, na nek način občinska uprava, zakonne službe sprožijo neko pobudo na državne inštitucije, ustrezno ministrstvo, da se reče tem ne bodi ga treba, nepotrebnim stvarem, hvala. Če pa ni mogoče kaj spremeniti, urediti, je pa potrebno nujno pregledati ta zaklonišča, oceniti stanje teh zaklonišč, oprema je zastarela, nevzdrževana, vse, kar je od ostale opreme, premične, je prav tako uničeno in skratka zadeva, ki se reče zaklonišče, ni zaklonišče. To tiski generator bo prav gotovo, če ne zunaj, bo pa nater umr, ker se bo zadušil, čisto je. Tu imam eno stvar, ko je bilo okrog teh četrtnih krajovnih in vaške skupnosti gorejeno, sicer nekih velikih pristojnih se več nimajo, razen to, da upozarjajo, imajo še pa cvetlična korita, cvetlice, če se ne motim, plus koše. Jaz mislim, da je prav, da se takrat, kadar se gre v kakršnokoli akcijo, da se gre skupno, a ti kupiš 50 košov ali pa dva je bistvena razlika. Skratka, cena ako taka najšteje v tem delu in jaz mislim, da bi morala strokovne službe nek način plivati na krajevne skupnosti, da grejo tisto, kar je potrebno v skupno nabavo, ker je s tem lahko tudi strošek manjši. Bi pa nekaj prebral, potem nek način vprašal, kako lahko iz te zagate pridemo oziroma si pomagamo. To mi je napisala Sabina Ranc, članica Komisije za statut. Piše, danes, se pravi včeraj, je bila sklicana komisija za statut in normativno pravne akte. Predseduje je magister Zlatko Halilović, nadaljevalni predsednik. Pravi, da je podala nekaj pripomb, s tem, da na seji ne more nekoredno sodelovati, seji niso bili v pisni obliki poslani določeni dokumenti, res, da je dobila gradivo preko elektronske pošte, vendar pravi, da nima možnosti tiska in v tem delu se je, in tudi bom rekel, ni mogla enakovredno sodelovati v razpravi oziroma v delu tega organa Komisije za statut. Direktorica se je za to napako upravičila in ji povedala, da bo v bodoče dobivala gradivo pravočasno in tudi v pisni obliki. Seveda, ker je bilo na komisiji veliko govora, je gospa Sabina Ranc pač povedala, da težko sodeluje, enakomerno podala je svoje pripombe in se je v bistvu nek način omejila samo na delo komisije, kot tako, da komisija za statut normativno pravno akte bi najprej gledala, če je ta predlog rebalansa v skladu z statutom, z pravili in zakonodajo. Seveda, ker pa predsednik, pišem dobesedno, kar ona govori, predsednik moje pripombe ni mogel sprejeti in se je zato postavil bran tudi tako, da je dal vedeti, da je to prva seja, na kateri nekateri še ne vemo, kako stvar teče in zakaj smo dejansko tam. Kupljena mu je povedala, da so moje izkušnje, se pravi gospe Sabine Ranc,
iz občinske uprave občine Prevale najbrž drugačne, saj je tam delala, on pa, predsednik gospod Halilović, da ga ne zanima, kako so delali tam, da tu v občini Ravne mi delamo tako in mi je pojasnil, da če mi kaj ne, ni všeč, naj počakam zunaj, naj grem ven. Podala sem odgovor, da sem enakovredna članica komisije in da seje ne mislim zapuščiti. Nisem bila opozorena, da kršim red seje, za kar bi mi predsednik morda izrekel opomin ali mi odzel besedo in me celo odstranil seje oziroma dela seje. Dejstvo pa je, da sem opozorila predvsem na to, da vem, kaj je naloga komisije. Glede na to, da je predsednik velik zagovornik tega, da je vse prav, se je danes izkazalo, da temu ni tako, ter se postavlja nad ljudi in je s tem, da brani sebe in svoj prav, tudi zelo neugoden in že na meji žaljivega. Skratka, na njegov nivo se nisem mogla postaviti, zato sem nehala s pripombami, saj nadaljevanje enostavno ni bilo smiselno, niti ni bilo vredno. Sprašujem se, kako naj v tem organu delam še naprej, glede na vodenje predsednika gospoda Haliloviča. Dobro, hvala za ta obširen predlog oziroma pobudo, bomo obravnavali skup s predsednikom komisije. Gospod Ruprecht, gospa Breznik. Hvala. Jaz bi pa zdaj kar izkoristil tudi gospa Kamnik dala pobudo za ta dobrodelni koncert, pa to, da tudi župnijska, kar je ta sravna, je že pomagala enemu zasvojencu z sredstvi. Lahko se obrnete tja, zdaj kaj, ker jim bo sredstva dopuščala, mogoče bi tudi pomagali. Tako da, to je prvo. Drugo pa, tam stanovalci bloka 22 na javni, ko so me upozarjali že nekaj časa, se rekel, dobro, če bom izvoljen, spet bom pa dal to pobudo naprej in zdaj moram dati. Bom malo bolj dolg. Tam so imeli neko fajno živo mejo ob bloko, ker je pač čitva, da ni se prašivo tja in kadivo tako naprej, in so imeli podlog občinskih služb odstraniti, ker pa je ovira, ne vem, promet, tam v bistvu ni cesta, niti ni parkirišče označeno, vse je polno avto parkirano, bo dobro, ne vem koga je oviralo, v glavnem, če ne bojo odstranili, bo kazen. Oni so odstranili. Problem je pa tem, da 2 metra naprej pa stojijo na cesti zabojniki za papir, za steklo, kovino in tak naprej. Na cesti, ki pa resnično ovirajo tamle, da se ne vidi, če zadi iza bloka prideš, ne vidiš avtomobila. In bi prosil, če se da tamle, da je občinska zemlja, da bi se naredil ekološki otok tam. Zdaj za prvo silo, pa tam so, je tako grmovje žirastvo, da se enostavni zabojnik ne daje več odpirati. Pa so rekli, mi bi to sami porezali, pa se ne upam, bomo spet kazen plačali, ko bo nas občina spet kaznovala, zato ćemo sami na občinske in kaj delali. Tako da, dobro, jaz bi prosil, da se to poreže, cesto grmovje, da se reze bojnike, že čez raste grmovje, zdaj, ko bo sneg, se ne bojo dalje odpirati. Da se prvo to redi, bi pa res fajn bo, da sami ekološki otok postaje. Hvala lepa. Dost ceste. Jo, hvala, gospod Breznik, prosim. Jaz bi imela pa en konkreten predlog, no, saj meni se zdi. V odboru za šolstvo in otroško varstvo, pa v sodelovanju z odborom za kulturo in šport, ki smo imeli skupaj tole prvo sejo, smo se odločili, da bomo predlagali, da se za proračun v letu 2015 zagotovijo sredstva za izgradnjo večnamenske dvorane v Kotlah. Da se ta projekt umesti v načrt razvojnih programov, da se izgradnja izvede v tem mandatu. 4 leta časa je, vemo, da je to velik zalogaj, ampak to so želje, potrebe, predvsem potrebe kotulcev in mislim, da je to gledano tudi iz občine Ravne stvar, ki naj bi bila pač predlagana za proračun za leto 2015. Predlagali smo vsi soglasno, da se pri izdelavi projektne dokumentacije pač pazi, da bo večnamenska dvorana res primerna za več športov, za organizacijo več kulturnih prireditev, večjih razsežnosti in da se tudi upošteva želje določenih društev iz Kotli in širše. Podprli so ta predlog vsi člani in jaz upam, da si ne dovolim preveč, ker tokrat predlagam res tako veliko stvar, ki je najbrž pač želja oziroma potreba vse hvala. Hvala, gospod Breznik. Še kdo izmed članov občinskega sveta?
Če ne, se vam zahvaljujem za prisotnost in delo na tretji redni seji. Hvala za udeležbo. Četrta redna seja je načrtovana še v mesecu decembru, torej se letos še enkrat vidimo. Hvala.